velikih je navdušenih nad komercialnim letenjem, potnike se te vozi. Jaz, super, hvala Bogu, da taki obstajajo, no, ampak jaz se o tem nisem vedel. Jaz hotel biti ono, top gun. Top gun, ja. Ok. Dajmo štarta tole 41. oddajo z vprašanjem, kašen si bil kot najstnik. Kaj se ti je takrat dogajalo, ni dogajalo? Sprav, kaj to najstnik je od kjerga leta najstnega, nekaj tako razred. Ja, ja, kao gleda se po teenager, po angleško je od 13. do 19. ampak po slovensko je bilo pa od 11. do 19. Ja. Mogoče, če se še mal naprej vrnem, no, mal prve razrede ali pa tako. Nekje do 5. razreda sem bil ful tako, ne bom rekel, da sem bil zelo popularen v razredu ali pa karkoli, ampak sem bil tako lepo, ok, mislim, priljubljen, tako, mislim, tako sam sebe sem videl, ne, kot osebo, kot enih med top 3, top 4, recimo, tipi, ko nas je bilo, ne vem, 12, 12 nas je bilo z tipov, kako se reče, fantov, no, pa nekje 12 žensk. Pol pa v bistvu nekje od 5. naprej, pa se je pol kar vlekel skoraj do faksa, sem imel pa ful probleme s samo podobo, itak pol posledično samozavestjo, tako da v bistvu se tega obdobja tako, ni tisto neko najlepše obdobje v mojem življenju, pa ne, da bi kaj karkoli ful trpel, ampak mogoče ni zato, ker sem bil totalno zrušen v samo podobo. V bistvu, zakaj je bilo tako, ne? Ja, bom... kaj se je zgodilo? Ni bilo nič, recimo, bullinga pa to, ko mogoče velikrat podarjamo, ali pa podarjaš v tej vodaji. Jaz sem imel, ne vem, če sploh veš, ampak jaz sem imel katastrofalne zobe. Ne vem. Ja. Abo, kake... slike. Tako je zadnje špela imela nekaj podobnega. Slučajno na njo spolnil. Ampak to je bilo res, jaz zdaj, sploh se ne spolnim, da bi koga videl s takim zobim, koliko sem jaz imel. Jaz sem imel pač prva dva, ko sta se kalca enke vzgori so da čistko, ne, po stran, pa teta dva, ko so kočnike, ne vem, trojke, sem imel čist tukaj gor. In je bilo pač, ono, pač vedno bolj grozno, vedno bolj sem pač, takrat itak si v puberteti, ne vem, malo gleda za puncem, si želiš, ne, nekega stika ali pa karkoli met, ne, te začne malo metati, pa sem se zaradi tega začel ful umejevati, no. Po pa se mi zdi, to je bil nek povod, po pa začneš itak ful iskati neke stvari na sebi, ko ti niso všeč, ne. Kot recimo, pa sem neko obdobje sem imel dost tudi glede svoje višine, se pravi, da so me vsi prerasli, neko negliko nekje do 5. razreda sem bil celo, ali pa do 3. 4. sem bil nekje med višjimi, ne. Potem pa dejansko ostal nek tam, ko sem bil, ne, pa so me drugi prerasli. In pol itak začneš iskati vse te razloge in vse te stvari. Tako da, kar se tiče tega, no, sem bil, vedno sem bil bolj tako zaprt pol, bolj ne samo zavesten, mislim tako, vse med kolegi pa tako, veš, med fanti sem čist cool deloval, ful smo se tudi v redu zaštekali, s puncami sem bil pa bolj zadržan, pa rekel ne tako, da nisem imel dobrega kontakta z njim, to sem dejansko imel, ampak je bilo vse tako na brez nobene drznosti ni bilo nikoli, nobenega poguma, da bi karkoli jaz v bistvu nek interes začel ali pa sprožil neka dejanja. Vedno sem pač bil tako v zadnji. Ok, in kaj si pa pol naredil glede teh? Mislim, si pač pustil te zobe, ste pustili, v 5. razredu si že takoj dubil pol, verjetno kakšen aparat ali pa kaj? Ne, pač... To je bilo glih tisto, veš, tisto obdobje, ko
Mislim, to je bilo v moji glavi, ne se zdaj mi je tako žal, ampak itak zdaj mi je vse en. Pa če bi še enkrat, ne, jaz takrat nisem hotel imeti aparata, ker sem mislil, da bo aparat še slabš. Imel sem ga snemnega, ne, ko sem sam nosil, pa malo je bilo boljše, ampak potem sem čakal z pač s fiksnim, s fiksnim sem čakal do tretjega letnika gimnazije. In pa je bilo še pač tako, da sem bil mal pod 18 in se mi ni štel zavarovalnica, tako da sem ful hvaležen dejansko očetu, no. Takrat še samo plačniško, ko je bilo to, ne vem, 3, 4, mislim, da je bilo okoli 4000 evrov, da sem dejansko dobil aparat. In potem sem imel tisti aparat skoraj do drugega letnika faksa, med prvim pa drugim faksa. Nekje 3 leta pa pol sem imel tisti aparat. Ampak dejansko, na takrat sem se ful bal aparata imeti, sem rekel, boljš, da imam take zobe kot aparat, ne, še vedno se mi zdel bolj normalno, ali pa kako bi rekel, bolj privlačno mogoče za druge. Potem sem pa dejansko po nekem enem letu, so se mi pa že tako začeli zobi urejati, ne, poštimati, kolego urejati, da dejansko sem potem z aparatom bil bolj samozavesten, kot kar prej brez aparata. In tako sem nekako nazaj dobil to samozavest, kar se tiče za punce ali pa karkoli druga. No. Tudi za druge stvari, to je vse pol povezano. Ampak zaradi tega recimo nisem hodil ven, recimo jaz sem bil čist anti za tipični partij, nek, sploh nikoli nisem šel ven, ne. Še lepo sem v bistvu začel bolj na faksu ven hoditi, ker itak se mi je zdel brez veze, ker nikoli jaz si nisem imel nekaj poguma, nisem imel nekaj samozavesti, krati, pa ene par, kaj ti te greš probat, pa neč ni bilo zanimivo, ne. In tako vedno sem se pol beden počutil, sem pol, ne vem, sam neki alkohol pil, pa se neki sam sebi smilo, na koncu je bilo še slabo, alkohola nisem dobro prenašal in sem se pa še bolj slabo počutil. In pa sem se dejansko temu bolj ko ne izogibil, iskal izgovore in sem pač počel tiste stvari, ko so me takrat usrečevali. Ok, in kaj je bilo pa tu? Ja, to je bilo pa letenje, naprimer. Ok. Kako se je pa s tem, ok, če greva tam nazaj, pa če ja, ne, vsak ima ponovat neki, ki odrašča, ne, ali neki je, ne, če ne drugega se pa poveš v gledalu, pa ti neki ne paša, ne, pač to če ni, neč, ne, neki najdeš, ne, tako da je res zanimivo, ker nisem tega vedel, da si imel s tem izzive. Nikoli se nisem smejal, nikoli nisem upal zob pokazati, vedno sem pa tako bil na vseh slikah, pa bo nek, ne vem, zdaj mi je pač itak čist drugač. Ja, valjda, ja, sej, pač. Itak je zdaj že naprej, nisi več tam noter, tako da pač, kar je bilo, ne. Ampak ja, ne, je tako, pa bloj, se pravim, da bez, da si tu podelil, ka, če kdo tam, ki razmišlja o tem ali aparat, ja, ne, da si ga da, naj si ga da, pa naj to zrihta. Pa čim prej, čim prej. Kaj? Čim prej, ne? Ja, ne čakati. Ok, rekel si pol druge stvari, te hobi, pa si omenil letenje, ampak od kje dobiš, da bi rad letel, a veš, ker pač nikoli Slovenija bi rekel temu neka orenk letalska država, kjer bi imeli ne vem kako velike te firme z letali in da pač, ali pa vojsko, da bi rekel, da zdaj pa mi imamo tle 1000 letal, ki rab 1000 pilotov, ne? Tako da, od kje ljubezen do tega, oziroma hobi, strast? Čeprav, če tam malo popravim, druga smo Slovenci, ker bili eni pionirjev, kar se tiče letenja. Ampak ja, itak. Okay. Mislim, sem masovno, količinsko, ne, potreba po pilotih. To, da, ja, v bistvu, mene je pač navdušil oče. Sej ne vem, kak je to zgled, ker jaz sem dejansko že v vrtcu hotel biti pilot. Jaz sem takrat že vsem govoril, da bom pilot v vrtcu. Ne vem, koliko sem že takrat dojemil te stvari ali pa kakorkoli, na kak način mi je bilo to predstavljeno že v vrtcu, ne vem. Ampak pol itak, moj oče drugač ni letel, ker je v bistvu nehal letet, je jadralno letel, sam športno jadralno.
In je potem nehal leteti, ko sem se rodil, se pravi 92. leta, mislim pa, da je začel nekje 86. leta leteti. In je tak, če imaš nekoga, ki je ful strastn doma v letenje, ko ful strastno te stvari razlaga in ti se te zgodbice govori skozi, ne. Ali pa ti nadi kak avionček, ali pa ne vem, itak v ponovatu nekoga v starših, saj jaz takrat itak to nekaj idealiziraš. In nekak sem dobil, bi bilo to prenešeno, ta neko, te zgodbe, ko sem poslušal in vse te stvari. Dejansko sem jaz že v nekaj v vrtcu, pa to sem šele zdaj izvedel, no. Sem, da je ena vzgojiteljica povedala pač mojim staršem, ene par let nazaj, da sem že takrat rekel, da bom pilot. In sem takrat risal avione, pa vse te stvari že v vrtcu. Ok, kaj pa še drugega? Se teh letenje se bova itak še vrnila, ker je pač tu kar res rad počneš. Ampak še kakšen drug hobi si imel, ko si bil mlajši? Ko si tu kompenziral? Nisem hodil ven. In pol pač, ok, eno je letenje, sam verjetno zvečer, po noč nisi letel, kaj si takrat delal? Ja, sej, mislim, jaz sem v bistvu začel, mislim, če grem še bolj nazaj, ne, jaz sem itak pol v nekje, če tako, še nazaj recimo, nekje v prvi razred pa te stvari, ne, ko so prišli prvi računalniki, sem že jaz od začeta dobil ful simulator in sem to skozi igral, kako bi rekel, temu se uril z igranjem in mi je takrat daje ful take izzive, ko boš pa tukaj pride po pristal, boš pa ne vem, car, mislim, je pa to wow, ne, in pol ne vem, da pristaneš na letalo nosilki, ko sem pač igral te iz druge svetovne, pa pa ta air combat, se pravi zračne boje, vse to sem delal in sem imel skozi teke izzive, mi je dal in jaz to zelo hitro osvajal. Potem nekje v petem razredu osnovne šole, če že naprej, smo začela z očetom modelariti, ko da jaz sem imel skozi to strast in sem začel modelariti, sva bila član enega kluba, letalsko-modelarski klub Kanja v Krasniku, so bile določene akcije in takrat smo tudi prvi model naročina in smo ga sestavila, bolj ga je oče sestavilo, no. Ampak sem bil pa jaz on, ko sem ga letel. In potem je bilo vse to, se pravi modelarstvo, jaz sem že takrat veliko letel modele radijsko vodene. Tudi eno mini tekmovanje sem bil takrat najmlajši, ko sem tekmoval, mi je bilo zanimivo. Pol pa v bistvu v zadnjem razredu, v devetem razredu, ko je bilo konec šole, sem bil takrat star 14 let in 15. letom sem pa dejansko že imaš pogoje, da začneš lahko se šolati teorijo za jadralnega pilota. In jaz sem pol po, v bistvu, po končani osnovni šoli, tisto poletje, pa že pomladi, v bistvu že po pouku, ne, ko se je končal pouk, tam nekje koli februarja, sem že začel hoditi iz Laškega skoraj vsak dan na letališče. Že sam zato, ker mi je bilo fajn. Jaz sem pač tja hodil, meni je oče kupil skuter, je sam zato, da se boš pač pelil na letališče in je pač res vse tiste pogoje omogočil, da lahko jaz grem in sem čim bolj samostojen in vedno grem tja in jaz sem pol po pouku sem cele dneve, to je bilo do 9, 10, 11 večer sem jaz bil na letališču. Mene so pol že proti koncu šole. Mama mi piše. Lahko poslušam. Živijo cybersloj med drugim. Ja. Pa dejansko že proti koncu šolskega leta, ne, so mi že rekli, so me že klicali cigan, ker sem bil tako zapaljen, ker sem bil skozi na soncu, ne. To sem ja hodil za sto in v bistvu delati. Pač meni je bilo itak, čim bolj sem hotel biti povezan, pomagal. Kaj si pa delal tam? Recimo, kar se tiče kluba pa jadralnega letanja, tako da cela skupina mora neko delovati se te stvari. Nisi, da greš v avion, sam pa poletiš, ampak moraš avione prvo spraviti iz hangarja. To je bilo, ne vem, 20 avionov, navitlat, paziti, da kjer ga ne rukneš, potiskati, vse se na roke potiska
In pa sem v bistvu s takim traktorjem, sem se traktor naučil voziti, sem s traktorjem pripel po dve ali pa eno jedrilco in sem jih vlekel pač na stezo, ne, ker nimajo lastnega pogona, tam jih razporedil. In potem so te vlečna letala, ko pač šlepajo jedrilce, moš ti jih pripet. Lepo pač procedura, da se lepo ta štrik nategne, da je varno, potem moraš se sporazumevati s pilotom, dvignati krilo in moš pa ob krilo laufati, dokler pač se ne dobi dost vzgona, da pač poleti. In to je to. In pa si v bistvu načeloma freči, nikakih drugih stvari zadela, tako letališča, pospravljati, kositi, grabiti travo, štrihati, kakršnekoli stvari, pripravljati za piknike, pospravljati za piknike, vse te stvari, ko smo jih delali. In pa, ko so pač pristali, greš po njih spet, spucaš avione in spet pospraviš note, pa se še malo pogovoriš, malo poslušaš te zgodbice, kaj bo zanimivo za tisti dan, za tiste pilote in potem lepo na skuter nazaj domov in spet v šolo. In tako je bilo meni. Jaz v bistvu celo srednje šolo je izgledal tako nekak. A je bilo po pouku, ali pa ko so bile počitnice, sem bil cele dneve pač na letališču. In to je bilo moj neka strast, da pač sem si filo mogoče neko nezadovoljstvo, ko ga mogoče mi je primankovalo glede druženja tako, mislim, z vrstniki ali pa s puncemi, kakorkoli. Mislim, fascinantno po svoje mi grede, evo me, kralju, tle sem, delamo oddaje, ni prestan, ni oddiha, nima veze, kaj se dogaja, mi to delamo. In hvala za follow, res cenim. Ok, pač ful fascinantno, mislim tako, a ne? Ok, rekel si prej z obje, pol šele konc srednjega letnika tam neki aparat. In kako si rekel, si kompenziral, da si v bistvu to svojo strast. Pa kje si tako predstavljal, veš, kje si sebe predstavljal, ne? Ni šans, da jaz tam pucam letala, stari si ti normalno, zakaj bi pucal letala, če hoče biti pilot? Tako da, mi je to res fascinantno, kako se, pač, ko so ljudje tako pripravljeni, a ne, dejansko, tebi je to dogajalo, tudi je bilo the best, tam si se najdu in po se bil pripravljen pač tam narediti, karkoli je bilo treba, a ne. Ja, ker meni pač dejansko, meni je bilo to, sam da sem bil v stiku z letalom, da sem avion se dotikal ga, meni je bilo že to wow, da sem se družil s temi ljudmi, ko delajo, pač to je čist nek drugačen mogoče pristop, ko neko čist en, ko ne vem, ko sam plača si letenje, da prije čim prej do pilota, ne. Jaz ko gojil to strast in tudi načeloma, kjerkoli v življenju je tako, no, da če si nekaj pač želiš, prvo delaš to v bistvu zastojen, prosto zato, ker ti je to neki wow in greš tja in se spoznaš z ljudmi, jih kaj vprašaš, delaš, se ponudi za kako pomoč, da spoznaš okolje, da spoznaš sistem, kako deluje. Jaz ko potem vidiš, če je to za tebe in itak dobiš milijona svetov, v tem klubu so bliže vojaški piloti, notera, veš, jaz sem bil že skozi v stiku s tem, poznal sem že cel potek, kako do tja priditi, pač vsa ta vprašanja sem v bistvu imel že odgovore in mi ni bilo skoraj nič tako nejasnosti, kar se tega tiče. Ne. Ko, ja. The best, mislim pač. Jaz sem fasciniran, mislim, res sem fasciniran, da pač. In po drugi strani si res predstavljam, ne, če si mehen, rišeš na avione in pol pač modeliraš avione in jih letiš, ne, in pol dobiš to priložnost, da se začneš ukvarjati s pravim avionom, ne, in pol, ko se začneš učiti teorijo, ki si rekel, in pol biti tam na letališču in pol. Daj se pa pol prvič usedel v avion? Ja, pri 16-ih sem šel pač, mislim, pri 15-ih mislim, da vse ne sem že pozabil. Pri 16-ih sem šel prvič solo, se pravi sam leteti, no. Tu z jadralnim, ali s kjerim? Ja, z jadralnim. Jadralnim lahko dejansko pri 16-ih narediš licenco. In
pa je zanimivo, no pa sem jaz čisto jedralno padel. Jaz motorno, a pa karkoli, me skoraj ni več zanimalo. Ok, ne, pač nek možeš zluti denar. Ne. Imel sem tudi ideje, ja, da bi probal preko jadralnega letenja pač živeti od tega. Ne. Ker tako, ko sem ti takrat, ali pa že v naslovu, ko sem ti napisal, jaz sem imel vedno tist, kaj ne bilo fajn, da nekaj v življenju počneš, ko ti tako fajn delaš, pa ne rabi za to plačevati, ne? Tako da sem to letenje mogel plačevati, oziroma mi ga je plačeval, starši so mi je plačevali, tako da sem tudi ful hvaležen, ampak jaz sem imel skozi, pa zakaj ne bi jaz to delal, pa dejansko bil plačen za to, ne? Kar dejansko radim. In mene je skozi to v bistvu v življenju nekako gnalo, ne. Če nekaj ti rad delaš, najdi način, ne da ti plačuje za ta hobi ali pa karkoli, nekaj, kar ti je strast, ampak dejansko si ti zaradi tega plačan. In zdaj včasih se prav sam sebe, ne vem, ustavim, poletim v službi včasih in si prav mislim, pa jaz sem dejansko zdaj plačan za to, da tule letim, pa med oblaki malo krožim, pa ne vem, tam nekatere stvari delam, ne, in sem tako dejansko ful prisotni te neke hvaležnosti, ne, te stvari, ne. In... Ampak, ok, kašen je, a ne? Pač jaz se spohnem, pač jaz ne poznam razlike, daj ne malo mislim, jasno je jadralno padalo, motorno letalo, nima motorja, a ne? Malo poznam, ker pač imam sorodnike v Ajdoščini, pa smo parka čilija tam na letališče, te, ki jih dvigne gor, pa grejo, pa te malo krožijo. Sam, ni te bilo nič strah tam gor, pač govorim kot 16 letenge mulca, zdaj mi je jasno po tuk in tuk ur letenja, boš pol povejo, verjetno veš, koliko jih imaš vse skupaj, ali pa nauč, veš. Ampak, nič, ko te je dvigljeno gor prvič, ko si sam bil v jadralnem letalu, na ko grejo lahko najvišjo jadralno letalo? Ja, da grejo tudi, ne vem, 10-11 tisoč metrov, ne, visok. Ok, ampak koliko si šel tipo? Jaz sem šel 4 tisoč metrov, dobre. Ok, ampak jesi 4 kilometre nad tlemi, v jadralnem letalu, ki pač nima motorja. Pa jaz sem se vedno v jadralnem bolj varno počutim, kot v motornem, ne. Ker imaš že v principu, nimaš motorja in dejansko letiš vedno s to neko mislijo, da nimaš in si vedno na neki varni strani, recimo, ne. In tudi, ker recimo, če ti pa pri motornem crkne motor, ne, si pa ful bolj omejen, ne, in te presedeti in imaš, recimo, z neke višine, z motornim, priješ na eni petkrat, krajšo razdaljo, prijadreš, recimo, kakor z jadralnim. Če te pa v bistvu se naveže na ono vprašanje, če me ni nikoli bilo straha, pa ko sem šel prvič, ne, jaz sem dejansko, če sem bil pač do punca ali pa do vsega tega, ful ne samo zavesten, sem bil pa mogoče še celo preveč samo zavesten, kar se tiče letenja. Ker sem dejansko se mi zdel, da res sem suveren, res sem se počutil ful samo zavestnega, jaz sem tako že prej na tisoče ur, mogoče v simulatorjih naletel, na ne vem koliko 100 ur na modelih. Tudi zanimivo, jaz sem šel enkrat, moj ati se je zmenil, da me en od kluba pele, še preden sem se začel spok šolati in sem me je v bistvu vzel v sabo in mi je dal pač v šlepu za letet, probi malo ti letet v šlepu avion, ne. Kaj to pomeni v šlepu? Se pravi, da to je motorno letalo, ti si pa v jadralnem in ti mora spremljati to motorno letalo, ko te ono vleče na tisto višino. Tvoja žena nas je glihar pofollowala. Hvala, Maša, za follow. Lepo, da si z nami. In jaz imam pač priložnost, da leti, nekaj to je pač dokaj zahtevno. Načeloma dokaj malo bolj zahtevno, kolikor ne može res imeti neko zaupanje. Jaz sem dejansko ti šlep v nulo odpelil. In potem tudi, ko smo začela jadrati, s njej v bistvu eno uro pa pol sem sam jadril, pa nikoli prejšel, v bistvu nisem jadralnega letala letel. Kar se tiče tehnike pilotiranja, jaz sem znal že leteti, preden sem sploh se začel šolati. Ne. To vse zaradi tistih simulatorjev. Ja, pa zaradi dejansko modelov, ne. Jaz sem na modelu ga, imaš ti, konzola je
podobna, kot kar v ta pravem letalu? Ali? Ja, isto imaš, ne? Isto imaš to v bistvu nek joystick, uh-huh. podoben kot je PlayStation, ko ima tis, ne? Uh-huh. Ampak isto, palce v bistvu na isti način funkcionira, jaz v bistvu tudi na tem nadaljincu, nisem tako s tem konicam letel, ampak sem letel, kot da držim palc, se pravi tako. Uh-huh. In v bistvu vse isto, jaz ni tak, preden sem začel jadralno leteti, ker jaz sem pa čakal leta, da sem bil dovolj star, da sem začel, jaz bi že jaz prej, mogoče pred desetih začel leteti, ne. Mm-hmm. Ampak jaz sem hodil čim prej, čim bolj hitro občuti ta način, čim več začeti trenirati, čim bolj se začeti izobraževati, jaz sem bil ono pripravljen, ko bo pač lahko, da bom že tako obznal vse, ne. In jaz sem imel že recimo na simulatorju jadralnega letenja, ko je bil prej Kondor, bi so neka slovenska simulacija, ko so Slovenci naredili. Jaz sem imel že tudi po 1000 ur naletenih, pa že vem, milijon dirk preko teh serverjev, ko sem bili. Mi smo bili cela ekipa, ko je bilo eno tekmovanje Speed Battle Cup in smo se Slovenci povezali prek TeamSpeaka in smo, ko so bile resne dirke. In je bilo dakle teden dirka po 2 do 3 ure, moj oče je šel zraven, v sosednji sobi moj oče bil, vsak smo imeli svoje slušalke, mikrofone, joystike, vse to smo imeli. In 1 uro pred tekmo je bilo to resno, se dobil ti pač nalogo, si vse, cel teren si se naštudiral, vse še zrihto in potem smo tekmovali, ko da gre za res. In ko sem pač jaz prišel, ko sem začel leteti, jaz sem se pač res počutil čist soverenega. Mene nikoli ni bilo strah dejansko. Mm. Če zdaj, me dejansko nikoli ni strah, ko grem leteti. Sicer, so kakve situacije mogoče, ko se znajdeš v neki situaciji, ko vidiš, da če se zdaj ne rešiš, recimo pri jadralnem avionu, moraš pač dobiti dviganje, ker drugače moraš pristati, pa si včasih na kakem terenu, ko nimaš nikjer za pristati, ker veš, da če se ne boš resil, boš se poškodval, pa se boš mogoče avion razbil, ko je vreden, ne vem, 15 ali pa tudi 50 tisoč evrov, ne. In takrat ima srce hiter nabijati in malo adrenalina nabija, ampak načeloma me nikoli ni bilo strah, kar se tiče neke varnosti letenja. Zanimivo, ne, ker če se jaz predstavljam, da ok, pač, jaz sem tudi igral simulatorje avion, ne tu kurku, ker ti, ker so mi bile še kakšne druge igrice zanimive, ampak ne, ker sem letel v F-16, tam not mi ni bil problem, ga letete F-16, ne, popravljati. Sam, če bi me dal ta pravga, ki bi se tudi dvigalo, ne, si ne predstavljam, ampak verjetno pač razlika je tako, kot si ti rekel, ne, že v samih urah, v pogovarjanju, ki ti oni govorijo, ki se pogovarjajo s pravimi piloti, je pač že sam občutek je čist druga, ne, in pokaj te vzamejo že sabo, ne, in dobiš že malo ta feeling, kako je tam gor zgleda in kako je pač videti, če ti smehen okenče, kaj vidiš in kako se ozerati po inštrumentih je pol. Vse to logično, da prije malo drugače, ne. Ampak si imel kakšno tako zgodbo, dokler si še bil v temu, ko se reče, v jadralnem padalu, da si bil na meji, da ga razbiješ, pa ga nisi, ali pa če si ga. Jadralno letalo, ne padalo. jadralno, ja. A sem rekel padalno? Pardon, ne. Jadralno. jadralno padalo. A ja, jadralno letalo, ja. Pa sploh se ne spomnim, da bi bilo kaj tako res na meji. Mm. Je imel moj oče situacije, ko bi se dvakrat skoraj ubil, tako da bi me bolj tist bilo strah ali pa za njega. Včasih me še kar za njega strah. tako da, ne, ker... Ok, sam... Jaz sem bil dost, se mi zdi, še preveč samozavest in potem sem si dejansko, mi smo tudi mednarodne dirke, sem jaz letel, ko greš pač malo bolj utvega na območje in potem tvegaš tudi, da pristaneš izven letališča na Nivi, ne, ponavati, 5 ali 6 pristankov na Nivo. Jaz sem bil tako uleten, da sem si izbiral take kratke terene, ki mi je bilo kar izziv, da mislim, jaz sem si izbral manj varno pač teren za pristajanje, samo zato, ker mi je bil izziv tam pristati. Tako sem bil pač res tako leten, kar se tega aviona tiče pa vsega in sem si res bral vsak vrt, ko sem pač pristal, ne. Mm.
Tako da mogoče bi mogel, mislim, mogoče. Mislim, je pa čisto fascinantno, ker te pač slišam, koliko ti je tep to dogaja in tako in jaz sem ono, tip se je vsedo avioni, si je zbral teren, ki mu je bil bu zahteva za pristat in ki si ti pa pristajal v 30 metrov široki luknji travniku v sred gozda, ali ne vem. 30 metrov nekje bil širok, ja. Pa 180 metrov je bilo dolg, en tak teren čisto, kot pa še v bistvu, preden sem pristal, sem mogel en ovinek narediti okoli drevesa, pa v doletu dol sem se nad na trtam vozu slalom, da sem pristal. Z jadralnim padalo govoriva. Letalom. A, z letalom, okej. Sam mislil, da je z jadralnim, ko ono vem, da je mečkem bolj nerodno, ne, si ne pristavljam z jadralnim, to je krožalo. Ampak, okej, cool, ampak, le, ti si tu bil že še tekom srednje šole, kako ti je šla pa šola v tistem času? Jaz sem imel kar izzive, no, meni je bil kar šok, ko sem prišel iz osnovne šole, ko sem bil načeloma, nisem imel same petke, pa nisem niti vseh, da v enem razredu nisem bil, ali dveh odličen. Tako da nisem bil ono top med učenci, ne, kar se tega tiče. In potem tudi, ko sem prišel v srednjo šolo, v prvoletni gimnazije, tehniška gimnazija, to je bil po moje eno najbolj stresno leto v mojem življenju. Pač meni tako maši, so mi pri določenih predmetih pač mislil, da bom dejansko imel popravce in meni je bilo to čisto, no ne. In nekako sem čutil nek pritisk doma, mogoče ni bilo direktno povedano, pač a boš naredil to šolo ali boš pa šel delat v tovarno fabriko na tekoči trak, da boš nekaj preživel, ne. Da boš začel svoj denar služiti na ta način, ne, če ne boš res. Yeah. In, meni je bil tudi šok, ne, priješ iz osnovne šole, tam je ful bolj zahtevna polesnobla, bilo enih 14 predmetov, nekje 10 predmetov si lahko bil nenapovedano vprašan, tako da si mogel, sem se pač skos učil, ne, meni je še mama rekla, da je mal manj se uč, ne. Kako si se skos učil, če si bil skos na letališču? Ja. Bolj kot jaz, ko sem bil, mislim, vse po zimi je itak ni sezone, naprimer, yeah, ne. Yeah. Prav, ko je šolsko leto, se začne tam septembra, mogoče še prvo mesec, itak se še nečne začne v šoli, ne, pa itak konc sezone za letenje, pa potem se začne mogoče marca, aprila, ko je pa itak že, ne. In ko sem se pa lahko skos učil, ne. In tako da sem imel kar probleme z, ne, mislim, matematiko, fiziko, ko mi je zdaj ful fascinantno, ker zdaj res te stvari ful obladam nadpoprečno. Se glih za to tudi men, ne? Pač zdaj, ki si to povedal, sem jaz ko, kaj, ki pol vid, če dor te pozna, ne, pa unika ga ne poznate, pač ka vidiš Gogi, a pol on ti tam zriša vse po nekih s fizikami in meni neč jasno, tam on neki sam dela in sem pač ono, okej, Gogi, cool. Če bo neš rabo inštrukcije, stric Gogi. Ja, no in pač jaz vem, da je potem bilo že tako, a bo imel, mislim, a bo imel, ko je že tist, ne dosega minimalnih stan, NMZ, ko, NMS, ko je že bilo takrat, ne. Pač ful sem se to, da bom razočaral, mogoče starše, no. Itak me je vedno gnala želja, pač, da naredim vse, da prijem, pač vedno sem gledal, pač, na film, ker jaz sem hodil na tehniško gimnazijo, zato, da sem dobil tehnično znanje, ki je bil pogoj za strojno fakulteto, ki je bil pogoj, da prijem do pilota. Jaz sem vedno vedel sem svojo pot, ne. In sem vedel, če mi to ne bo ratel, ne bom pilot, na primer, ne. In me ni bilo treba nikoli siliti k učenju, ne. In potem sem pač, ja, je pa bilo stresno, pol je bilo stresno, pač sam sebe sem v bistvu spravljal tudi stres zaradi tega, ne, kaj če mi ne bo uspelo, ne, kaj bom delal v svojem življenju. Kaj sem si tak mislil, da to je edino, kar znam, to je edino, v čemer sem dober, v tem je strast, druga sploh ne vem, kaj ne delam. In potem sem imel ful slabe ocene, kar veliko šutov je bilo. In
sem padel res v neko tako živčno vonjo. Jaz vem, da, da 14 dni sem bil, ko sem spal, sem bil cel prešvican. Jaz sem se, eno noč sem se zbudil čist v mokri posli, smislil, da sem se poscal, ampak ja, toliko stresa, no. To ne bi prvo. Toliko me je bilo stresa in pa sem rekel, ni šans, da jaz grem v naslednji letik tako. Mm-hmm. In se hočem narediti način, da se čim bolj razbremenim stresa. Mm-hmm. In to sem najdel dejansko v drugem letniku, ko sem šel v pevski zbor. Sam zato, da sem dobil status kulturnika. In sem dejansko vse, kar je bilo nenapovedan, ker sem vse v bistvu imel napovedano spraševanje in sem dejansko jaz začel kontrolirati sistem, ko bi temu rekel. Mm-hmm. In je to en pul delovalo. Ker jaz se pač, meni ni bil všeč sistem, pač, kar se pa pride pred tablo, ko si vprašam. Jaz sem hotel pač, dej mi tist rok, jaz se bom naučil, bom povedal in pač imam ono mirnost pri sebi, ono jasnost in te stvari. In bilo mi je tudi všeč, pač itak sem tako rad pel, ali pa rad sem poslušal glasbo, no. Takrat vem, da sem velik teh X-faktor, pa te talenti, pa to itak je bilo zanimivo vse. In sem rad pel, poleg tega, mi smo bili na tehniški gimnaziji, mi 4 leta nisem imel ene sošolke, ne. Mm-hmm. In tam je bilo pa polovica ali pa, ne vem, 70% je bilo punc, ne. In sem saj tam nek prišel v stik z nekimi puncami, sem se malo družil, ker bi več bilo itak ubitačno, ne. Stipi na letališču, skozi stipi in grozno, ne. Kaki krat. Mislim, pač, pol zanimivo, kako ljudje delujemo, ne, tako, ki si rekel. Ampak, veš kaj, všeč me je pa tukaj, si rekel, da ok, prvi letnik je bil tako, ampak pa sem hotel najdeti način, da ne bo več tako. Se pravi, nisi se vdol v sodo, ampak si rekel, ok, hočem najdeti način, da bo meni ok. In pa si najdel pač ta pevski zbor, ki je prinesel zraven še druge benefite, kot si povedal. Ampak... Je bilo fajn, mislim, da v drugem letniku. Mm. Na tretjem, ko še ni bilo tako resen pevski zbor, je bilo tako, da sem jaz rekel, jaz gledam, imam pevske vaje, ne, pa sem zadnje 2 uri, 7-8 ura, ne, ko je bilo pač do 15, mm. se rekel, imam pevske vaje, ne, pa sem šel jaz na letališče, ko je bilo že spomlad, pa sem šel leteti. S tem, da pol zadnji letek, ko se je ta pevski zbor vedno na višji nivo šel, vedno smo bolj zahtevne stvari delali, tekmovanje in vse te stvari, pa se to več ni dal. Potem me še dejansko tam, ko sem imel mogoče pouk do, ne vem, pol dveh, se ne vem, koliko je bilo že vtikaturnik, smo dejansko, potem si mogli išče na 7-8 ura, ko sem imel dodatne pevske vaje, da smo trenirali na tekmovanjih, sem teh stvarih. In potem smo imeli še intenzivne vaje, ko smo še vikende cele dneve peli in še pol tekmovanje in v tojini in vse te stvari, tako da je bilo pa kar pesko. Sem imel dodatne obveznosti, ampak sem te plačal, imel pa taj status. Ej, dobe, mislim pač, res, kako si najdemo stvari, ne? Da bi nekje malo prešprical, ne, pa pol dobiš še več, ampak na koncu je itek si rad to delal, tako da pač ni bilo problema. Ampak kar tle zraven skus se sliša, ne, je, da imel si močno zakaj, točno si vedel, kaj hočeš dosežiti, oziroma kaj hočeš biti po poklicu, oziroma kaj je tvoja strast in temu si sledil in od tega nisi odstopal, ne. In si samo iskal načine, kako prijeti do tega, tako da bo to tebi dober, da se ne boš na poti, kakor si doživel v prvem letniku stresirov. In ok, pa zaključiš gimnazijo, pevski zbor, si verjetno pol takrat nehal, ali si še nadaljeval? Ne, itak sem nehal. Si rabil sam status kulturnika. In pol... Mislim, da pa je dobar, bo ne vem, mogoče ki na faksu, kar koli v tem stilu, ampak nis niti iskal, ne. Mm. Ker na faksu sem se pa jaz ful najdu. Mogoče prvoletnik faksa je bilo še kar malo zahtevno določene stvari, določene stvari so bile džabe. Fizika, ko sem jo imel, ne vem, na gimnaziji komi 2, sem jo imel, ne vem, več kot 10 skor, ne, sem imel več možnih točk, ker je bilo vseh točk.
Po matematiko sem imel 9, tisko sem imel pač največje izzive v srednji, na gimnaziji. Tako da, in fakt se mi je pa res sistem, fakt se mi je pa ful dopadlo. No. Takrat je bilo eno tako, da dosti liberalno, zdaj ne mislim, da ni več tako spravo. Če mi predavanje ni bilo všeč, nisem hodil. Če mi vaje niso bile všeč, nisem hodil. Vedno sem se znal poskrbeti za piske in pol je bilo tako, jaz sem ponovno namest, da sem šel na predavanje, jaz sem šel športati, zjutraj sem ostal glitko ob 7, sem šel športati, sem šel laufati za 1 uro telovaditi. On svež spomladanski zrak je ful dober in vedno deno. Potem sem imel zapiske in sem se od, ne vem, 9 ali pa od 10, ko sem prišel nazaj, pa nekje do 12 sem se učil samoinicijativno po zapiskih. Mi je ful bolj sedel, ko pa cele dneve tam na predavanjih poslušati neki v tistih zatohlih predavalnicah, ko sem sam spal tam. Ne, in sem bil, da pač ni efektivno. Jaz pač, če ni bilo predavatelj, da bi bil zanimiv, pač meni je, jaz tisko se za zapiske, ko sem dobil, jaz sem lahko tist na gruntu v pol ure, kar je tam on, ne vem, 2 uri razlagal. Ne, tam v bistvu bolj ko ne navaja sem podel dejansko. In mi je ta sistem ful sedel, ful sem več imel prostega časa, ful sem bil bolj samostojen, svoboden, sam sem si kreiral določene stvari, organiziral učenje in vse te stvari. In je pač res sedel, poleg tega se konča, ne vem, kdaj že študijsko leto, ne vem, junija, kdaj še en mesec prej, kakor ono. In jaz sem vedno imel cilj, jaz bom imel 3 mesece počitnic. Vse bom naredil, da imam zadnji izpit končan, zato da lahko jaz letim. In pač ja, na faksu sem spolj res najdel, ta sistem je ful odgovarjal in sem neko spet začel zaživeti. Zobi so bili vedno lepši. Ja, le, ampak... Pa so se tudi začele malo punce in te romantične zveze dogajati. Ok, cool. Mislim, hotel sem še prej, da si to začel, ampak si že povedal, ne, da ponovat eno to največjih vprašanj, ki jih imamo, ko končujemo srednjo šolo, ne, kam naprej, ne, je bilo pre tebi tako BP, a tle ni nič za razmišljati, ne, strojna in to je tu. In daj mi povej, kaj se je zgodil, mislim, kaj je bilo na faksu, da si imel pol fizko pa matematiko tako visoko, ker kaj je bila gimnazija toliko zahtevna, da ko si prišel na faks, ti je bil snov toliko enostavna, ali si enostavno sam nek switch je bil, ker si ti preklopil, ok, jaz to štekam vse meni pa ni. Oboje je bilo dejansko. Mi smo imeli ful zahtevno fiziko, mi smo enega ful zahtevnega profesorja na gimnaziji, matematiko tudi tako, ampak jaz sem začel pač tekati matematiko, ko sem se stvari začel povezvati, ko sem se za maturo učil. Ko sem se dejansko mogel naučiti stvar z nekim razumevanjem, z neko logiko, ko prej sem se pač učil mogoče za tist test ali pa nekaj taga, ne, in sem bolj osko gledal. Potem, ko sem pa začel se v bistvu za maturo učiti, s temi preprostimi nalogi se mi je začel, neke stvari so se mi začele povezvati, potem so mi stvari postale bolj logične in ko sem pač prišel na faks, je bila fizika čist tista srednja ali pa osnovna šolska, pač tako je bilo enostavno, da jaz to nisem učil. Jaz sem šel na predavanje, drugi sem prišel na predavanje, sem zamudil 10 minut, mi je dal prvo klop tam, pa še enega kolega, ko smo letela do faksa, cela zadihana, ko je bil v drugem faksu. In sem rekel, to jaz ne rabim, brez veze. In sem pač sam tiste domače naloge sprav delal in sem dobil to tistih bonus točk, da sploh pa nisem rabil na meni spiti, pa nič, in sem imel zaključen 10-10. Matematika pa je v bistvu sam bolj ko ne je bilo spet ponovitev iz gimnazije, malo ne bilo nadgradnja parcialnih integralov odvodov ja, in matrike. To sam znano mi je. Prosim, vse to vejo, ampak zdaj mi je sem znano. Je bilo pa to tako, stvari nisem razumel, jaz sem se hiter, sem pač vprašal tisti
sošolce, ko so malo bolj te stvari šteka. Ne. Jaz sem tudi v prvem letniku, smo vsi imeli bili sami strojniki, štirje strojniki smo v stanovanju živeli. Tako da smo si med sabo pomagali, oni dva sta bila na uni, jaz sem bil na visokošolskem študiju, no. Mogoče uni, tako ko sem jaz primeril, mogoče za 10% vse je malo težje. No. Tako, pol pa tudi sem imel pa še veliko sošolce, ko so bili na uniju, ko smo bili prej sošolci na gimnaziji in sem še vedno dobre stike imel z njimi in sem si ful, tudi z njimi ful pomagal. Ko so pač stvari mogoče še bolj štekali od mene. Tako da vedno sem najdel neko pomoč, nekoga, ko pač vedno sem bil odgovoren do tega, da dosežem pač to, kar je bil v bistvu cilj. Ne. Ja, 3 mesece počitnice in letet. Ne. Tako je prijeva nazaj. Hi, Christine, if you're still with us, I know you don't understand Slovenian, probably not, as I know you, but thank you for popping by and say hi. In najne žene med drugim so se ukvarjale, da so tvoje ženi naredile profil, da je zdaj z nami tle. Mrs. JP je vprašala, si se saj odločil, katera strojna LJ ali pa MB, ali si takoj vedel? Ne, ne opcije MB, zato ker sem Ljubljana imela letalski smer. There you go, easy, z lahkoto je rekel, a ne? Ok, kaj, sem na letalski smeri ste imeli kaj drugač pol, kakor na druge, ali prvi letnik je bil še vedno isti? Ali kako prvo letnik pa pol, se pravi prvo semestr, 3 semestre, ne, koliko je pa to. Smo imeli iste stvari kot drugi, pa se pa razdeliš na smer, spravo smo še imeli letalstvo in smo dobili določene predmete letalske. Ok, kot, recimo. Mehanika leta, navigacija, meteorologija, letalsko pravo, človeške zmogljivosti. Zdaj. Ok. Mislim, pač, ja, zanima me, ne, kaj pa če, kakere so pa še druge smeri, ki pač res, to nisem nikoli raziskoval strojne in tako naprej, ne, pojma nima. Konstruiranje, vem, da je bilo, to me tudi zanimalo, jaz sem tako skr 2 smeri usporedno delati, ker me tudi konstruiranje zanimalo, kar se tiče 3D modeliranja, tako sem začel, pa me je pol minil, pa sem se ne pa še nek, ne vem, mislim, da je bilo nekaj tudi z elektro, pa mehatronika se mi zdi, da je bila ostale, pač to pozabil. No. Mislim, da tudi nekaj z računalništvom. Ok. Saj pač, verjamem, da danes je še precej drugače, ki to je že en čas nazaj bilo, ne? Varjanje, oblikovanje, kovini, stružnice, za desno. Mr. JP napišel Google. Kaj vam pisal Google, če vam Google je tle? Popisal Google pol, če bo enkrat najne otroke, to sem, pa to bojo oni pisali, ne bom jaz pisal. ej, ok, smer letalstvo, faks, in kaj je pol potrebno, da priješ sploh do pilota tega pač? Nekaj, ja, da lahko nekaj delaš, da lahko pač. Se še nekaj spolnil, no. Da ni bilo vedno tako lahko, se zdaj tukaj vse sliši. Itak tist prvoletni gimnazije že te stvari. Pa je bilo pa tako, ko sem se jaz na faks upisval, 5 ali celo mislim, da 6 let vojska ni nobenega zapustila kot pilota. Niso razpisali nobene štipendije. In jaz sem pač rekel, mislim, jaz sem se v upanju, da enkrat se bo nekaj odprl, da bom glih zadel tisto okno, kjer bojo spet začeli zaposljevati. Jaz sem vedno to mislil, lej, bom probil, si saj ne bom nikoli učitil. Ko sem bil že tako malo na predsebom, jaz sem imel sem tudi enega kolega, ko si je to želel, pa je bilo tako, ja, ne vem, pa zdaj že tako dolgo niso zaposljevali, pa sploh dostok, da bojo, pa je to sploh garantirano. A veš, in pa je bilo tako, ne, dajmo vse narediti tako, da bo, ne. Pa bomo pol videli. Tako je v bistvu, tako je, pa je bilo tako, da ponavad v drugem letniku, ko si v drugem letniku,
se kadar so razpišene štipendije, imaš ti možnost, da se prijaviš na selekcijo, na selekcijsko letenje, kjer te v bistvu testirajo, če si ti primeren za pilota. In dejansko pol nekje v prvem letniku, konc prvega letnika, ne vem, da je bilo, ali že nek na sredini drugega, so dejansko po 5 ali 6 letih prišli razpisi, da za 4 ali ne, za 2, da vzamejo 2 pilota. Ne. In itak mi smo bili cel naš on letalski oddelek, ko nas je bilo, ne vem, 14 mogoče, nas je bilo na letalski smeri usporeno, v bistvu s kolegi so bili pa še letalsko vzdrževanje, so se tudi v bistvu skupaj združene smeri, tako da nas je bilo nekje 25 mogoče na celem naši smeri. Ne. In nekih 14-15 se nas je prijavil na to selekcijo za letenje, za razpis, za vojsko. In pa je bilo tako, da sem se prijavil, ampak niti do prvih zdravniških nisem prišel. In sta ta dobila, tisto leto sta dva moja sošolca dobila štipendijo. Zdaj pa nisi prišel do zdravniških? Ne vem, po kakem kriteriju so zbirali, ali so gledali ocene, ali so gledali kilometrino, veš, pa vse stvari gledali, so imeli, ne vem, kakaj. Sam, kako si imel do takrat ur preletenih v real, v ta pravih avionih, ne simulatorju? Ja, nekje 700 ur sem letenih na realnih. Pa tudi v vojske je tudi bilo neko tako mišljenje, oziroma včasih še je, ne, da včasih imajo rajš, da dobijo nekoga, ki nima nobenih izkušenj, da ga dejansko iz nule učijo. Čeprav teda dva moja sošolca, no, sta oba dva bila tudi jadralna oziroma motorna pilota. Vsi smo bližali nekako na ta način. Zakaj pa prav v vojski? Jaz sem si vedno želel vojaško letenje. Ne? Itak sem tiste igrce, ko sem letel, so bili zračni boji. Ker je vojaškem letenju je vedno bilo tist, kar se tiče skills, flying skills, se pravi neke sposobnosti letenja. Letenja. Ni bilo to nekih drugih birokratskih, operativnih. Ne? Jaz pa gledal, pač, a ti letiš neke fighter letenje ali pa voziš avtobus po luftu. Ne? Ni bilo zanimivo nikoli. Jaz se povedal, recimo, ko ljudi pač velikih je navdušenih na komercijalnim letenjem, potnike se te vozi, jaz super, hvala Bogu, da taki obstajajo, no, ampak jaz se o tem nisem vedel, jaz hotel biti ono, top gun. Top gun, ja, ok. Vedel sem, no, pač da v vojski si ti vse plače, vso šolanje, vse, ne, ker sem vedel, da v normalnem komercijalnem letenju rabiš pa saj 50.000 evrov, če ne več, da dejansko priješ do vseh licenc. Ne. In seveda pač to mi šans, da obremeni pač moji starši, že tako so mi pol stvari omogočili. Sej pol mogoče, če dobiš jih, pa hiter povrneš, ali pa kakaj kredite, ali pa karkoli, ampak jaz pač vse je bilo ono konta, da jaz tam nočem. Hočem jaz pač biti vojaški pilot. Ok, in kaj se je pol, se pravi, prvo leto si rekel, nisi dubil, sta dobila dva druga, in kaj pol? In pa sem rekel, kaj, bomo upali, da bo pa še v tretjem letniku, ok, ne? Bilo je pa tudi tako, da si mogel pa do tretjega letnika imeti tudi, oziroma že v drugem bi mogel imeti, pa smo malo pa se zmenili, da tretjega letnika, da si lahko poslušal vse predmete na faksu. Ker so bile ene višji predmete, ko je drugače, je pogoj, da imaš izpit za motornega avion, da sploh lahko slušaš. Pred začel te predavati, ne hojiti. In pol je men tudi moj oče plačil motorno šolanje, sem privat naredil oziroma v našem klubu v Celju. Da sem imel pogoje, da lahko nadaljujem s tistim poslušanjem, tistim predmetom na faksu, imel sem pač licenco motorno. In pol je bilo pač zadnji let, to je bilo sam 3-letni smer, ne v bistvu ta letalstvo in sem
prišel dejansko tudi na zdravniške, kako je že spet zgledal, in na samo selekcijo za letenje, kaj so bile, sta bila, mislim, da spet dva razpisane, dve razpisane štipendije. Nas je bilo pa štiri na selekciji za letenje. Super je bila selekcija, tam smo, en teden smo imeli teorijo, en teden smo leteli, vse mi je super šlo, ful sem noro letel, včasih se mi zdi, da še bolj skozi zdaj, ne vem, 1000% res potrudil. Ampak po nekem, ne vem, če v nekem slučaju naredil sem selekcijo, pač bil sem sposoben za vojaškega pilota, ampak nisem dobil, nisem bil izbran med tistimi dvema. Spet ne vem zakaj. In takrat mi je že kar padl skoraj vse v vodo. Mislim, že itak sem prvič bil malo tako, ne, shit, ne. Pol v bistvu že te drugič, spet mi ni rad, ali jaz pa vmes mogel že to teorijo, ko smo poslušali na faksu, to so res zahtevni spiti, sem mogel povedati na agenciji za civilno letenje v bistvu se učiti. In to je tak eno najzahtevnejših teoretičnih izpitov za kjergakoli poklicnega pilota. Je tako, da bi še mogoče dva letnika faksa zraven delal, to je v bistvu učenje. In jaz sem mogel te izpite delati, mislim, si ni želel delati v upanju, da mogoče še obstaja kakšna šansa, da jaz pridem do pilota. Čeprav je bilo težko, jaz sem že takrat včasih, pa kaj meni tega treba, cele dneve se učim, cele vikende se učim, zato, ker mogoče, pa bom, ne. In spet sem imel tisto misel, pač jaz bom naredil vse, da si ne bom karkoli učitil. In potem jaz podaljšam absolventa, imel sem v bistvu v tretjem letniku že vse izpite narete in sem imel za absolventa, sem si pustil sam diplomo, ker sem pač, če bi diplomiral, ne bi mogel absolventa verjetno vzeti, se ne vem, koliko je že takrat bilo, ne. In potem jaz sem tudi takrat, sem pisal nazaj v vojsko, če še obstaja kakšna možnost, če bo še kake razpisani kake štipendije, karkoli. In so mi odgovorili, da nič ni bilo na robe stavo, ne, in da pač probi se prijaviti na naslednjo, pa bomo videli, ne. Tako da mi je bilo saj malo mi je dal nekega poguma in sem spet se tiste izpite začel učiti in jih vmes delati. In potem je prišla naslednji let, prvič v zgodovini, ne vem, koliko je to možno, ko sem bil samo absolvent, jaz nisem več bil v Ljubljani, imel sem sicer še študentsko sobo, ti sem še vodajal na črno. Sem še malo zaslužil zraven. Kraj. Ker nisem hotel pač iti ven, ker je težko, da se sprosil spet za sobo, pa da spet dobi. In takrat mi je šlo milijon stvari po glavi. Kaj, če jaz ne bom, sem že začel neke backup plane, ne. Kaj bi sploh v življenju počel, ne. In dejansko sem potem tudi prišel, da bi mogoče šel na neko pedagogiko, pa da bi nekaj učil fiziko, matematiko, vse te stvari. Tako mi je bilo, mogoče to, ne, ker sem že prej vmes predaval določene stvari v klubih. Vse rekel, to mi je mogoče, ajde, če mi nič ne rata, ker druga nisem pač videl, kaj bi lahko v življenju počel. In potem prvič v zgodovini so dal razpis za pilote za direktno zaposlitev, brez štipendij. Ne, ko prej si dobil štipendijo, nekaj 300 evrov si hodil med faksom, malo let, se izobraževati in potem si šel v šolo začasnika in si zaposlil. No in zdaj je bilo prvič, da si mogel imeti pa že diplomo, se pravi, si bil že zunani, sploh nisi imel status študenta in je bilo, mislim, da 8 razpisanih mest. Ali celo 9. In pa je bilo, oh shit, zdaj moram pa hitro diplomirati, ne. Ker je bil pogoj, da preden gremo na šolo za častnike, moramo imeti diplomo. In potem je to zgleda tako, da po tistem si mogel, jaz sem mogel nekaj v 2 mesecih diplomirati. Kar mi ni bilo pač niti tako težko, ker sem imel vse izpite narete in hitro sem najdel neko temo, ko mi je bila ful zanimiva in sem hitro diplomiral.
Okay, se je bilo milijon težav, zato ker nisem imel prakse spisane, ko moš nek dokument oddati in ko tisto prakso oddaš, pol kao 3 mesece ne smeš potem diplomirati in sem jaz skoraj, mislim, znor, mislim, nisem znor, ampak takrat je bilo glih, veš, poletje se je začel, vsi so bili že na dopustih, jaz sem mogel nujno diplomirati, pa noben mi ni tiste prakse potrdil in pa sem hodil na faks od doma iz Laškega v Ljubljano, milijonkrat za stojn, tam sem na referatu skozi težil, iz enega profesora do drugega so me pošila, da mi pač potrdijo tisto prakso, pa da smo se zmenili, da pač ne ram zdaj 3 mesece čakati za to, da lahko jaz imam zagovor diplom. Hmm. Pa mi je pač ratalo, sem diplomiral, za diplomo so bili vsi navdušeni, sem imel 90 diplomo, čeprav je bila taka tanka bukva, pa same slike skor noter, teksta, mislim, da je bilo minimalno, koliko je bilo 4000 tistih besed. ampak je bila sama predstavitev, pa sama tematika, ful zanimiva, strojniška. Jaz dejansko nisem imel ene literature, ker sem dejansko svojo temo si čist sam zmislil in nisem mogel nikjer nič kopirati. In zato sem imel ful malo teka besed ali pa tam vire, jaz sem si kar zmišljeval ene vire. V glavnem, ampak diploma je bila pa res super nareta. In ful privlačno sem jo predstavil, ker sem res bil strasten do tega, sem dejansko neko, kar se tiče letenja, z jedralnim letalom pisal in ko sem to vse na pamet govoril, res strast in vse, in so li wow, še en modelček sem zraven naredil, sem jim pokazal v resnici, kako to zgleda in so bili vsi navdušeni. No, upol pa... Pa se mi je pa priznala tisto selekcijsko letenje, sem imel klubco že od prejšnjega leta in potem sem vedel, da bom šel na selekcijo za častnika. Mm-hmm. In pa sem se itak pozanimal, kaj vse to pomeni, ker to je selekcija za častnika, to je tako, veš, ko včasih si bilo na teh Discovery ali National Geographic, ko imajo selekcijo za kakje te specialne ali pa te neke take notene. In je v tem stilu tako malo nared, da te hočejo psihično pa fizično, te hočejo zlamati, ne. Mm-hmm. Če tega ne narediš, pa je to bila zadnja možnost za to. To je bilo pač še zadnja kljubica, ko je moram narediti, da sploh prijem do šole za častnike. In jaz sem takrat vedel, nekje 3 mesece sem imel časa, takrat še nisem toliko voditeljsko, pa tega osebnostno rast nisem toliko vedel, zato na tem nisem niti vedel, da moram delati. Sem pa vedel, pri čem sem lahko dober in to je bilo pač fizična pripravljenost. Mm. In takrat sem imel jaz tist močen vaj, tist močen zakaj in jaz sem bil takrat vsak dan po 3 ure v fitnesu, pač dejansko vsak dan 3 ure v fitnesu. Vsak dan sem šel na en hrib na Tlaški, pa še pol zvečer smo po 2 uri skozi basket, ker jaz sem dejansko skoraj več kot 6 ur na dan športu vsak dan. Ne, tako izgledal, zjutraj sem šel na hrib, ne vem, vstal sem ob 7, 1 uro gor dol, pol vmes do kosila sem se učil one predmete, ko sem jih še kar mogel delati, cele dneve sem se učil, ob 12 sem imel kosilo. Ker je one za agencijo. Ja, po kosilu sem šel v fitness za 2 do 3 ure, ko sem prišel s fitnessa, sem se spet učil do nekje 7 zvečer in pa sem šel z nekje od 7 zvečer, smo šli pa basket špileto in to je bilo 3 mesece. Tuf, tuf, tuf. In pa smo prišli na selekcijo za častnike, prvi je bil to prvi preizkus gibalnih sposobnosti. Ok, vse je super, sam res bi rad, da se to ne zgubi, da je to tako, a ne? Ker si rekel, tle noter je vse zdaj, ki si povedal svoj dan, je pač bilo ono, ok, a ne, pač. In tle zadi se sliš ful enih ur učenja in ko bi temu rekel, zid sledra po domače, a ne, sedeti na stolu pa čitati knjige oziroma ne sam brati knjige, ampak spravljati to znanje v glavo in ga pol, ker veš, da ga boš mogel en dan pokazati, a ne. Maša je komentirala, kdaj si imel pa čas za punco pol, ali? Če si izkustil del. Te teme,
Mogoče se bomo dotaknili, ampak ponavadi se jo ne, bolj se jo dotaknemo, glede na to, če je gost ali gostja v vezi, kako to zdaj poteka in kaj je zdaj pomembno, ker ni namenjena oddaja, da tle razglabljamo o ljubezni, ki jih tu imamo podcaste, zato pa mogoče kdaj naredimo kakšno oddajo sam za to. Vmej se bilo sam vprašanje še od misli JP, kako si se motiviral, da si delal faks, čeprav je bilo toliko polomov in nepredvidljiva prihodnost, ter pa si povedal, ne, pač, da si skuz. Pač, ker nisem bil druge rešitve, ker je pač, ali bom to delal, ali pa... Nekaj, kar te ne veseli. Nekaj, kar ne vem. Ja. Kar biti nise dobe, kar... A veš, ker jaz sem imel skos... ful enih nekih takih stavk ali pa nekih misli, ko so me vse vodile, ne. Mm-hmm. Naprimer, pač videl sem, kaj moj oče dela, ne. Sicer je bil ful uspešen, ful velik, den ful je nadpoprečno zaslužil. Ampak veliko sem slišal od njega, joj, pa spet ti zobi, pač zobe dela, ne. Mm-hmm. pa delo je pač pa cele dneve, tudi do 11. Večer, hodil večer, sam spal domov in sam to, pa skozi te zove, pa skozi in pač jaz sam sebi sem rekel, nikoli ne bom v življenju delal nekaj, kar me ne veseli. Štekaš? Mm-hmm. In mene takrat ni nič druga veseli, kot to. In je pač moj standard bil, ni šans, da delam nekaj, kar me ne veseli, ker nočem pa cel življenje, tako sem poslušal mogoče svojega očeta, mm-hmm. da pač skozi pol jamraš in da pač nekaj delaš, kar te ne veseli. Čeprav je pač imel nadpoprečno velik zaslužek. The best. Mislim, glih iz tega je tudi ta oddaja narejena, da ljudje najde svojo strast, da glih tu ne pride ven, ne, da pol, ne glede na kako si rekel, glede na zaslužek, da ne jamraš, ne. Če se da najdeti nekaj, zakva bi jamral najti nekaj, kar te veseli, tudi Aleš je prejšen teden rekel, ne, pač. Zakva jamraš, nekaj jamrat, najti nekaj, kar te veselilo, če si pa tle, da boš jamral, pa raj vlož to energijo v nekaj druzga, ne. In okej, okay, se vrneva zdaj nazaj. Zdaj si tam 3 mesece drilaš vsak dan. Učenje, fitness, učenje, basket, spat, učenje, fitness, učenje, basket, spat. In pa prideš na trening za časnike. In? Ja, takajte, tam je bilo preizkus gibalnih sposobnosti, je bil prvi teden, naslednji teden je bila pa v bistvu selekcija teren, dejansko, tam te, ko te hoče dejansko zrušiti, psihično pa fizično. Tako da prvi teden je bilo sam tako čist normalno, neč ni bilo vojaško, to ni zgledal, da je vojaško, je bilo sam test gibalnih sposobnosti. Kaj si mogel delati? Kaj je to test gibalnih? Bil je teh 2400, vesel zgibi, skoki v daljino z mesta, skleci, koliko jih nariš v 2 minutah, tapkanje, tis na stran, ko greš, ko, ko so tisti na stran, ko greš iz ene strani na drugo, laufaš, v kolikem cajtu, nekaj tem stilu, no. Ok, ja se pravi, da preverijo tvojo fizično pripravljenost. Ja, in jaz sem dejansko 2 meseca sem treniral čist splošno, zadnji mesec sem pa sam specifično se sam na te stvari specializiral, ne, da sem treniral. In takrat je bilo nekje, mislim, da 60 je bilo prijavljenih na to časniško in pa smo dobili rezultate in jaz sem bil prvi od vseh, tako gladko. Kar vseh teh testih, kar se tiče gibanja, jaz sem bil petarda, jaz sem bil petarda. Če bi zdaj tako treniral, bi bil pa še večja petarda. Tako imam toliko znanja v prehrani, pa vse te, ne. In? Pa treneri, ne? A ja, zdaj imaš sina, ja, dobro, razumem, ampak ok. In pol je, in tak ti pol malo dvigne samo zavest, pol je sem dobil neko spoštovanje tonga majorja, ko nas je to imel čest, saj tisto, ne, in tak mi je že prej ful dvigna samo zavest, ko sem že toliko preoblikoval telo to, toliko sem napredoval, sem se počutil ko petarda in pol sem imel itak samo zavest, to mi je zgladko naredil, ne. Pol me je to zonim s konkurenco in pol je bil pa v bistvu ta terenski del usposabljanja, in je bilo pa kar je bil kar nek
šok, mislim, šok. Vedel sem, da fizično sem dost dobro pripravljen, bil sem pa čist tu, z, kar se tiče z vojaškimi ukazi, vse tem, kako se reče, s celotnim delom v vojski. Ne? Ker smo bili, za te časnike so šli tudi nekateri, ko so bili že 10 let v sistemu v vojski. In so me že popolne. Ne? Jaz pa itak nek prvič tam, in je bilo pač vse novo, niti hlad si ne zna zapet, bluzona si ne zna zapet, pasa si ne znaš prav dati, posle ne znaš postlet, v puški nimaš pojma, v nobenem delu ne veš pojma, šuhe si ne zna zavezati, pač sploh ne veš, koliko se kjeri stvari reči, ko oni te reče to pa to pa to pa to, to hitro zam, sploh ne veš, ko je čutara, sploh ne veš, kaj je pončo, kaj je anorak, a veš, vse te stvari, koliko se prpne. In ok, pač pite, je bil pritis, samo dret je to ono, veš, ko nikoli se ne pogovarjaj normalno, pa se sam dere on, drill sergeant. Je bilo tako, no, in pa so bili pač, ful je bilo pa podarka tudi na fizični pripravljenosti, ne. Uh-huh. Ker itak so s tom fizično pripravljenostjo, zavisno so tudi tvoje glavo, pač, koliko si močan v glavi, tudi so preko bolj kot ne fizike, ne, potel ti zrušiti. In kar se tek pohodov pa tega tiče, z ful opreme, po dežu, zmrzvali smo skor, nismo nič spali, kar neke brezvezne naloge smo delali na tistem, ne vem, smo šteli, koliko je na večji rolki papirja, pa onih traktov papirčkov ob treh po nas jutri, ko smo bili celi premočeni, s pončo pokriti, v čisti temi, pa stali po nas. Ama le, kaj ste šteli, koliko je papirčkov? Ja. A zdaj, leke. Zdaj so, pač, itako ni bila to fora, ampak sam da, če si popizdo, ne, da najebo, ne. Logi so te stvari spremljali in če se ti je odpipal, nisi pač primer. Shit. Ampak, okej, okay, ampak kako si ti doživljal tukaj, ki so te, pač, vso to vojaško, pač pustimo to fizično, ki si zdaj povedal, tu verjamem, da ti je bilo pač v roke, jaz hočem biti pilot, jaz moram tu mera biti zdaj, če moram šteti papir, bo štel papir, ne? Ampak, kaj pa ti tvoja žena napisala, ona bi poslala vse nekam, ja, zato pa nisi pilot, ne viš. Ampak mi smo te stvari vedeli, ne? Zdaj se te ful dotakne, jaz sem imel še pol en teden, sem imel kot neke more v tem, sploh nisem, čisto nek drug svet pališ, veš, kot da bi baš nek potraumatski nek stanje, ko sem se kar zbujil še en teden po tej selekciji, ker Sem te predstavljal, le šala, ampak ti spi doma v svoji posticu zbudi in gre na WC in štej papir. Ne, le keca se, ampak kaj. Nikoli nisi vedel, kaj se bo zgodil, ne. Ja. Te bo pred spanja zbudil, pa boš mogel nekaj delati. Vedno je bil on, časovni stres je bil vedno meni, najbolj ono. Ja, zdaj hitro spakirati, pa gremo, ne. Ker če pa nisi, ne, so te čakali in pa so te čakali vsi v apoziciji. Se pravi, so opremo si ti držav on zgornji položaj sklec, ne. Mm. In potem je cela vojska zdržala tist, ali pa si držav počepo, puško takole nad sabo, ali pa takole nad sabo si držav. In je bilo pač peklensko, no, to je pač. In nisi hotel ne zaradi sebe, ne zaradi drugih, ne, da bi tak beden spadil. Nisi bil pač, kako bi rečel, navajen se teh stvari, a veš, ko pa enkrat, ko si utečen, to gumbe hitro zapleš, to hitro znaš na sebe dati, spakirati rubzak, hitro vse zapet, ne, te vse trakove, čelado, vse to znaš, ne, ampak ko si pa nov, pa itak vse zamuja, vse te prihiteva, enkrat vem, pač, a veš, nočeš izstopati tam noter ven, ne, in potem smo ne ta postavitena pravila, ko imaš te ukaze s pohodnim korakom naprej, moraš znati korak, in potem se moraš znati pravilno ustaviti, potem moraš se znati na mesto pravilno obrniti, vse te smeri, in ne, neč ni šlo, ne,
In pa si ful buta, spadaš kot nek grešni kozel, ne? In se deram tebe, pač ti tak nočeš, da bi ti bil med tistim celo grupo, glih tebe izpostavil, ne? In glih mene najde in neki zakazen, to in potem šel, neki sem pozabil in sem mogel laufati, oni so v unem počepu, mislim, v unem položaju, a poziciji držali, jaz sem mogel biti nekam 500 metrov sovno premo neki tam letet, da prijem nazaj in pol na pol poti, ko prijem nazaj, pozabim, da sem pozabil pončo, da ga nisem sabo vzel, ne. Fuck, je, še to je, oni in pa prijem nazaj in on itak se dere, ko pizde to, ono, tretje, sorry, to govorim, ne. Že je v redu, pa. Pa šta, hoče, je ful psihično, ono, ne, jaz pa jaz sem hotel izpostavljati, ej, da je enega drugega grešni koz do, za druge pokvarje, ne. Pa pa je bilo še enkrat, je bilo tako, smo bili na pohodu in pa smo imeli, si mogel, je so neki razlagali po tisti teme in pol je, smo mogli to mi ponoviti in smo mogli nočni mirke naštimati na kalašniku. In ok, nek v zadi sem še znal neki dvignati v spredi, pa nisem znal in prišel do mene. Kandidat številka, 40, tako je bilo ena, kandidat številka, 40, kaj se gre to? Prvi faštev smo mi. Ne vem, ono... dejte ven izjavo, bomo kar zelo podpisala, da odstopate, da ste zaključili z usposabljanjem, da gremo kar domov, ono, tretje, in te hoče pač psihično spukati, ne. Jaz se pač nisem dal, tako, mislim, pač, fak, itak, da je bilo v skrbeh, ne, kva bo zdaj, ne, pa se je tista neka vaja tole zaključila, smo šli naprej, da smo v glavi, da sem me dobil na piko, zdaj men dobil, kva bo zdaj naslednji dan, ne, pa smo neč ni bilo, ne. Pa neč ni bilo, naslednji dan bomo šli domov polno vse tretje, ne, sem pač ignoriral, tam teži, ne. Ker sem malo te finte, sem vsem poznal, da oni te dejansko ne more poslati domov, razen če se pač neke omejitve so bile, recimo, da čist ven postaneš, ne. Ampak edino, ko te lahko ven vrže iz selekcije, so bi psihologi, ne. In če bi, misli pa ti skozi izjavo odstopil v žepu. Ne, da lahko eno kadarkoli ti neki nikoli podpišeš in greš, ne. Ampak si vel, če ti tega ne bo podpisal, je pač sam ali je pogovor s psihologi, ko te lahko oni vržejo. In tako, no. In vse je bilo v mesti bilo tudi težko, ampak mi smo bili ful grupa, mi smo bili 7 ali 8, nas je bilo pilotov in smo se bili klapa in smo se med sabo spodbujali. In jaz, meni je bilo pa težko, sem žul dobu, jaz pa ful ne prenašam bolečine fizične, bolečine, tako da moja to ve. In sem dobil žul in mene je tist žul tako bolel, tako me je bolel, da dejansko sem pol, zadnji dan, to je bilo že pol, en žen ten smo vsak dan hodili milijon kilometrov, po 20-30 kilo preme in pa zadnji del. Itak te noge že vse tako boli, imel sem prevelike šuhe, razmočene, vse. In je bilo lažje, da sem zadnjih 20 kilometrov z vso upremo, da sem dejansko laufil po prstih. Tak kratek tek, ker sem imel glih nekajati žul. Pa je bilo še tako, da sem si najdel eno tole palco, ko je tako kekec sem bil, ko se bil, ne poganjam. Ampak vedno je bilo ono tega, raj crknem, kakor da mi ne rad. Pa če sem imel ta attitude takrat, tako močen razlik. Sem rekel, ni šans, pa raj crknem, zdaj bom tule crknul, kakor da mi dejansko ne rad. Pač vse ono, pač, lej, res sem rekel, pa crknem. Ne zavesti bom to delal. In pa smo prišli, pa vmes so bile še te voditeljske preizkušnje, ko so malo tvoj inteligenco, malo voditeljske sposobnosti so ocenjevalne. In kar se tiče teh inteligenca, pa to sem bil kar v redu, no, določene stvari sem ful dober, voditeljsko pa nisem bil najboljši. Jaz pa še zmeram sliko tebe, tistega kekca v glavi, sorry, čak da dam tu strah. Ker če si predstavljala vojaka s 30 kilo preme na zem, ki teče po prsih, ima eno palco, pač
Smešno ne moreš vedeti, po moje le daleč je, umera se od smeha vsi, ki so gledali po moje le. Razum vi, ki ste trpeli, tem noče bilo po moje vseeno, tem če bi bil, kukrkol si bil, sad ne si šel, ali. Ampak res, da veš, vse svaka čast. Smo hodili v hrib, ne, sem bil med prvimi, ko sem bil še vedno fizično najbolj pripravljen in sem hodil po prvi, ne, v hrib. Ko smo šli na vzdolj po hribu, sem bil med zadnjim in sem zaostajal tudi po 500 metrov, ko me tako molelo. Si predstavljam, ja, tam sam peta dela. Žena je tvoja napisala, povej, kaj si najbolj pogrešal. Kje? Ne vem, to je napisala, povej, kaj si najbolj pogrešal tam v vojski. Ne vem, zdaj v vojski pač... Ma nič nisem pogrešal, ker... Na selekciji neki, da si pogrešal na selekciji. Ja. Mislim, mogoče to, da se nisem pozanimal glede teh preizkusen, kar se tiče voditeljskih sposobnosti, ne. Ker je ful dobro, če že veš, kjer je preizkušnje te čakajo, ne, da se da že malo prepraviš. Pa mogoče to, da nisem, da bi šel na vojaški tabor, ker dejansko se spoznaš vsemi temi poveljevanji, so se to opremo s puško in bi pač ful lažji pršel čez, ne. Kakor tako, da si čisto opadeš noter. No, saj jaz si predstavljam, da če bi mene zdaj do noter bi bilo isto, jaz bi sam bez lovbi, levo, desno, gor, dol, gor, kva, tu za pet, uro. Tako zgleda. Glava, ja. Ampak kaj si hotel reči prej glede voditeljskih sposobnosti, da tam pa nisi bil dober? Pač, veš, koliko so imeli, mes take neke vaje, kot bi rekel temu, pač določene take ali si neke mostove, pa si probleme si rešval v okviru skupine, ne. Ali si mogel na nek način premagati nek zid z neko logiko, z nekimi omejitvami, spraviti so drugo, ali si mogel nek most graditi, te stvari. In niti nisem vedel, kaj točno je cilj tega, ne, kaj mora, ne. Enkrat smo sestavili neko vodno pumpo, ne, in pri določenih stvarih, ko sem se počutil suveren, ne, sem vedel neko rešitev, ne, sem itak samo ti samo zavet, hočeš prispevati, hočeš, da se ta naloga čim prej naredi, si malo bolj, ne. Ampak nisem pa točno vedel, na kak način se to ocenjuje, ne, oni ocenjuje, kdo tukaj prevzame vodanje, kdo tukaj organizira delo v skupini, kdo, en meri čas, ne, ko je bil omejen, en je tist lider, ko to zadolži enega za cajt, en je on lider, ko vse to vodi, ne, vse te stvari, jaz to nisem neč vedel, kaj se to sploh cenjuje, ne, in pol je ful smešen, ne, ker eni to vejo, sploh, ko so bili že v vojski, pa tudi po 10 let, ne, in oni niso imeli pojma, ne, v tej, kaj se sploh dogaja in so bili najbolj glasni, ne, tak, ti imaš tudi nek rešpekt pred tistimi, ko so že tako dolgo v sistemu, se ti zdijo neki vejo, neki in... Se zanašaš na to, ja. Ma, pustiš, ne, sej, oni tako zgledajo, ful samo zavesti, ful vejo, ampak so v bistvu sam glumili, da, da ste gledali. In tako, da sem v bistvu sam prejeni vaj, sem dejansko tako res, da sem, ne vem, malo pač dvignil glas, da sem rekel, da je pa pod glas, da imamo to zrigdati, ko so sam razmišljali, pa nič nisem naredil. In je bilo že 20 minut mim, ko bi mogli to mi končati. Pa drugih, ko mi nisem točno najdel takoj rešitve, sem pa v bistvu sem se bolj v zadje porinil. In tako, da sem bil med, pa so ocenjeval, ne, pri voditeljskih sem bil nekje okoli 20. mesta, ne, od 40. nekaj tako, ne. Kar se tiče pa fizični, pa itak sem bil prvi, ne. Sem vedel, da saj to, ne. Je bilo pa tako, da so nas načeloma sam enega pol na konc niso vzeli. Prišli nas je mogoče nekih 44, nas je prišli na selekcijo, spravo 60 in nas je bilo na terenu nekaj 44. Pol jih je nekaj vmes padlo, ampak tisti, ko so do konca prišli, nas je bilo, mislim, da neko 35, 30 in sam enega psihologi so označili kot neprimernega. Tako da smo pa vsi tisti bi sprejeti na šolo za častnike. In potem šola za častnike in potem smo šli v Vipavo,
Se pravi, temeljno vojaško usposabljanje, to, ko je tudi možno za prostovoljce, 3 mesece. In potem je še šola za častnike, ko traja, ko takrat je trajala nekje 10 mesecev, zdaj traja pa nekje 12 mesecev. Ti se je bilo pa še, tista cela šola za častnike, pa še ena taka 10-mesečna teren, tako je bil ta selekcija. Sam s tem, da si mogel dejansko še pokazati ful nekih voditeljskih sposobnosti, bil si v vlogi vodit poveljnika, poveljnika v te prvo oddelka, poveljnika voda, poveljnika čete, organizirati napade, predajati ukaze, vse to stvari, delati, ko si lačen, ko ne spiš, ko je slabo vreme, ko te zebe, ko pojmo nimaš, kam sploh delaš dejansko. Mm-hmm. A ko se ti ne da, ker nas se itak ni dal, mi smo verili, da bomo piloti. Težko smo se motivirali, veš. Mi smo samo verili, da moramo pač to narediti. In to je to. Žena prav, da si pošter najbolj pogrešil. Da vse si preživel, poštra pa ne. To je bilo pa nek drugi, ko sem imel preživeti že v letalski šoli. Mm-hmm. To je bila neka pač fora. Smo ob ognju smo kul in pa smo hoteli malo zaspati ob onem ognju, ampak ni bilo udobno, ker ni bilo pošter. Zdaj, kaj bi dajel, da je pošter tole, da bi sami fajn zaspal. Kaj, si imel premehe biceps, da veš, da se nasloniš na biceps? Ja, ja. Ej, ampak, ok, šolo za častnike, tu verjetno pač tako leva lahko govoriva še eno uro, samo od unih 10 mesecev, sigurno ne. Ampak, ok, in pol si naredil šolo za častnike in pol si pilot, ali to je tu, ali še kaj? Pa še vmes med šolo za častnike, pa vipal sem se še kar učil za te izpite, ki jih še nisem imel. In to je tako. Tu? Aha. Mi smo imeli postavljeno do 10 zvečer v Vipavi, oziroma tudi kasnej v šoli za častnike. Jaz sem se pol od 10 do 12 prek mobitela učil teorijo in vse te stvari. To je bilo pač res hardcore usposabljanje, pa še pol sem se učil in pol je bilo edino, ko smo imeli prej, smo imeli vikende, smo šli lahko domov in jaz sem se cele vikende učil te izpite. Da dejansko nisem imel nič od življenja. Pa sem se kom izboril, da sem med temi šel pisati na agencijo, da sem dejansko lahko delal te izpite. Mm. In jaz sem še v polovice častniške, sem še kar se učil na častniški, med vikendim izkos te izpite, da sem jih pa na jasko naredil. In sem jih naredil v zadnjem roku, zadnjo možnostjo in časovno umejeno v tistem letu pa pol. Tako da, če ne bi pač naredil, bi mogel še, pač to je bilo 14 izpitov in bi mogel vse še enkrat oddelati, tako si lahko si podeli delo. V 6 različnih terminov si lahko šel oddelati. Tako da, sem ne bi bilo. Sam vseeno, pač se svaka čast, tu ena predanost, en commitment, to je predanost, strast, pač zade je, ne, da ti si pisaš, da cel dan delaš neko vajo, si verjetno fizično si in pa še 2 ure bereš, se učiš in vseeno greš in pol narediš stvari. Ne. Se nima veze, zdaj zaden rok, ne zaden rok. Zdaj, da kar je tle pomembno je tu, da pač prvič nisi obupal, nisi odnehal in da si šel za tem, ne glede na to, kaj ti je stalo na poti. Ne. To je pač, če si šel čez vse tu, jaz ne vem, kva bi se ti moglo zdaj v lajfu zgoditi, da bi rekel, ok, tu je pa preveč, tega pa ne morem. Ne vem, pač. Ja. Zdaj bi si spet želel, da bi imel tako močno, zakaj, veš? Ko si ne imel takrat. Jedem, ne? Ja. Tu reče človek z družino, jaz ne vem, pa. No, da vem, da jaz sam še vedno ta bistvo seb to z neko zbir, ko sam čaka, da se prevodi, da... Mislim, da ima to vsak človek, no. Mm. Ja, ne vem, kva čakaš, da izbudiš, ne vem, pač ti paše jo še malo božat. Prefajn je, prefajn. Fajn je, ja, res je. Več ne, sej, če smo iskreni pismo, nem Slovencom, je res fajn. Torkoli pride iz tujine, pa nas malo opizuje, reče, pa vam se ne rab nikamor premakati, vam je tako fajn, tam imate gore, tam imate mori. Pač greš, tam imaš takoj naravo za hišo, od vsazega bloka, 1 kilometer stran, imaš takoj hosto in si srednji chaser lahko. Tako da ja, ne vem, bo že najdel, ampak vseeno, če poleva, ok, končaš in pol rataš
pilot, pa si naredil te izpite in časniško in pa si pilot, ali ne še? Ja, ko smo prišli iz časniške, bismo smo imeli pol specializacijo 3 mesece, plačeno specializacijo. In takrat nismo skoraj nič delali, ker je bil proračun za letenje še iz strani center vojaških šol in oni so imeli proračun, kar se tiče, in je, kar se tiče letenja, je tak višina, ker oni imajo milijon različnih specializacij, ne, pehota stane tok pa tok, ne, če bi zdaj mi skozi leteli na avionih, bi bilo katastrofalen velik znesek, tako da smo imeli samo 6 ur odobrenih v celih 3 mesecih, da smo pač malo leteli. Pa smo pa v bistvu, takrat je bilo v bistvu neko najbolj tako sproščeno, ko nek počitek tiste 3 mesece po vsem tem, vsem, kar se je dogajalo, neke take seminarske smo delali, neke predavanja smo predavali, ampak hodili smo pa že takrat, nismo se rabili štemplati in smo že tako ob enih ponovat šli kar lahko domov. No, potem po teh 3 mesecih je pa spet... Za te 3 mesece ste že delali še zmeram v Vipavi, ali ste bili že v Crklah, ali kje ste? Vipava je bila samo 3 mesece temeljnega vojaškega. Šola za častnike je bila pa v Mariboru, kadetnici. In pa tereni so bili pač poseljeni po celem Sloveniji. Potem je bilo pa specializacije, smo bili pa že v Crklah v letalski šoli. In smo to delali. Ej, a bo kaka WC pauza za minutko? Ja, razmišljam, da bi bila, ne. Ja, pet, ne. Oh, dej, bom hitr. Se bom hitr nazaj. Lahko ja, še kaj v meni, mi smo se spoznala. Ja, da povem še kaj, ne. Sem navezal tu, kaj je Maša rekla. Ne? Maša, jaz se vem, on reče, da nima zakaj. Dej, ali nima tako velikega zakaj. Vsi zakaj ima, sem tako velik zakaj, ne vem. Jaz si zdaj predstavljam, da bo tako, ne. Celo noč. Kaj nimaš za kaj? Smisel si ga zdaj je bela cesta. še dobro, da boš svoj sobi kopalico. Kje so se z Gogijo spoznala? Ves so se spoznala v Londonu na programu, ki smo ga že večkrat povedali, Landmark Forum. Prvič sem ga videl v bistvu na enemu uvodu v ta program, ki je bil tle v Ljubljani, ki sem Mašo že prej poznal in povedal, da jaz kaj je tu Mašo, tam je toro. Pa smo se zgor smo se spoznali in pa so še skupaj, ker ta program narediš, imaš možno še advanced kursa, mislim in pol naprej, pač, kukor si kdo izbere. In pa so šla skupaj na advanced kurs in tam je bilo pač, to kar najbolj zaznamovalo, advanced kurs je bilo, it's empty and meaningless. Vse je bilo empty and meaningless. Pač tisti, ki ste naredili foro, vete, če se gre unike le, narejte ga, pa boste zvedeli. Pač res močan program drugačno. In to so se v bistvu povezala, da v bistvu jaz se spoznala, kaj je bilo 2018, ne? Je bilo 2018, mesi, da je bilo 2018. In pol 2019 si se poročila, ne? Ker sem ti bil že priča, pa sva se poznala 1 leto pa pol, neki tazga, tam neki 1 leto pa 7 mesecev sva se ješ. Ne, mislim, da marca, ki sva šla na advent, sva se, da bi rekel tako, zarej začnela spoznati. Ja, hostel je bil, ki so pošle v 3 nadstropjih, kot da si v eli ladi noter spiš, da ni hiša, kot da je ladija. 6 postelj, v 9 kvadratnih metrih. Predlaga, koče, so nisi mogli nikjer narediti. Ampak ja, včasih tu preveč uporabljata, malo zlorabljata. Ja, jaz ne več, jaz se kar signifikant. Kogi pa verjamem, da ja. Ej, tako da ja, no, pa pa škusva. V bistvu škusmo bili nekje povezani. Pol še pač prek Herbalife-a in smo ratali prijatelji, pol mi je rekel, če bi bil njegova priča in jaz pač, ja, itak da bom, ne, pač in to je to, ne. Zdaj imamo tam, ne, kuk sta, si nova sta 2 meseca razlike, naš je taj, njihov je naj, tako da, vse je tle, ne, kako smo tam, ne.
Podobnosti je veliko, strasti in ljubezni do nekje istih stvari, pa tudi si želimo prispevati ljudem. Pa še ples sem jih učil, ja, evo, še to. Hvala, Maša, jaz to večkrat pozabim, da to delam. Meni je to kar tako nekaj, ja, to je itak, jaz na hitro naredim, pa imam in v starem spominu, to je nekaj velikega, v tem, ko vsakmu paru, ki ga naučiš, je to pač nekaj forever. Tako da ja, to. Ok, kje so ostala pred pauzo? Sprav, crklak ste, naredili ste to specializacijo? Ja, potem je pa začel kar hardcore letenje in priprave vse te stvari. Ne? Uh-huh. Pa je zelo tak, prvo let je bil zelo tak, zelo vojaški pistol, pa prve dve leti. Pa tudi tako zgledali, da dejansko si letel full letov čez dan, mislim čez dan, ja, itak, med slokom službe. In potem še takrat v Laškem živel, sem se nekaj eno uro pa pol vozil domov, tako da sem prišel nekaj petih domov, do šestih sem glis nekaj pojedel in potem sem se od šestih do nekje devetih zvečer sem se učil cele dneve spet, zato da sem naslednji dan bil pripravljen za letenje. In tako je zgledal kar let pa pol, nekje dve leti. Kva se pol učiš, kaj priješ tak? Ti si se učil od prvega razreda, razumeš, zato da boš pilot. In pa prideš tam in si naredi specializacijo tam noci in kaj se rabiš pol še ekstra učiti? Kaj se predstavljam ti tam, že tako si naredil une izpite, pa cel faks, pa tista dinamika, pa meteorologija, pa vse, kar si prej povedal, pa vse te ure, priprave fizične, ono druge in pol prideš tle, in še zmeram vsak dan 3 ure, sediš za papiri in se učiš kaj? Recimo, skoraj cel manual od aviona se moš naučiti, ne? Mm-hmm. To je tako malo, tak avto ima nek manual, pa priročno, da reče, navodila in... Navodila, ja. Za uporabo, navodila za uporabo. Da kjer preberem. Mm-hmm. Danes, včeraj gledal nekaj. Jaz sem ga nekaj prebral. Torda je kratek za Mazdo, ne vem zakaj, ampak ni tako dolg. Ja. In to moraš dejansko nekako nuno znati, moraš znati vse postopke, vse procedure, ki se izvajajo, uh-huh. Se pravi vse normalne checkliste, se pravi v avionu gre vse po nekem regelci, po nekem zaporedju, točno določenem, kar se tiče normalnih postopkov in kar se tiče izrednih postopkov, v primeru, da gre kaj narobe, kakje sistemi ne deluje in vse mora znati na pamet. To je v bistvu neka začetek. Pol pa v bistvu za vsako vajo, vsaka vaja je točno predpisana, kaj se dela, kaj se leti, kako se izvaja, moraš vse veriti do pač cel postopek. Noben let ni kar tako, greš ti malo letet, pa ono pa movil, kaj bo ne, ampak je točno, kak se poleti, kak se gre v tisto moče, kak se dviga gor, kak se spušča, kak se zavoj naredi, kak se naravno sleti, kak se zavoj naredi, kak se on zavoj naredi, kak se tam manemr naredi, pač vse moraš že imeti v bistvu naštimen. Mm. In potem dol in pol, kore začneš, rečemo mi, rute oziroma letiš neko navigacijo, to je bilo v bistvu najbolj zahtevno, ne? Ker moraš v bistvu za vsako minuto vedeti, kjer kraj je, v kjeri minuti, se pravi ne samo minuti, v kjeri sekundi, ne? In to lahko rečeš, letiš na trklah. V 4 minuti 50 je planina pri Sevnici, v 5 minuti 50 je veliki nekozjak, pa v 8 minuti si usporedno še en Trupertom, ne vem, v 9 minuti 50 si Abim Slivniško jezero, se pravi smer, v katero letiš, je nič 1.6, traja etapa 8 minut 40, torej kontrolni orientir etapa ta na tati višini, vidim ga potem pa tem kotom, naslednji orientir etapa ta pa ta, vidim ga pa tukaj, goriva vam tok pa tok in to je ena ta etapa in moš veriti za, ne vem, 6 takih etap. Za en let pa moš mogoče 2 leta, ko se moš to naučiti. Človek, mene si izgubil. Meni si zgubil un let, tamo nemar, tamo vik, tam neki, tam. Pa si zdaj, ko si povedal, kaj? Ok, ampak si predstavljam, da pač tega ni, pa pol ni, a ne, ker nisi v zraku, sem ti, a ne. Eno bilo, če bi bil sam ti, a ne, ampak so še drugi, tako da.
Oh, ja, ful je tega bilo intenzivno učenje. Jaz vem, da tudi ko sem se vozil domov, ne, jaz sem sprobil čim več stvari narediti, načrtovati do konca šihta, tako da je bil cilj, da čim več naredim. In pol je bilo tako, ti se da naredim, ko se domov pelem, imam uro pa pol, da se lahko čim več naučim. In jaz sem se med vožnjo domov, jaz sem si skopiral listke, sem si dal liste gor na volan, ali pa tole gor zraven, tole, no, maturna prošča, desno, ko je. In sem že skozi vadil. In sem se probil čim več naučiti, preden sem sploh prišel domov. To je ta ne? Prisotnost med vožnjo, Gogi, ne? No, optimiziranje časa in... ja, bomo rekli temu, dobro, da je srečo nisi imel lobele z avtom, zaradi tega. Ok, bolje. Bolje, ok. Bolje je bilo ful dobro, ker sem se naslednji dan spet uro pa pol recimo vozil na šiht in sem spet to vse ponovil. In je bilo včasih dost, da nisem se rao pol, ko sem prišel domov še nekaj dodatno učiti, ne. Pa tudi, no. Ampak... Brak so jaz isto, ne. Prvi, ki je rekel, prvi za moj um, ne, ker sem jaz rekel, this is gonna be a long lead. Zato sem tako vmes naredil, ki sem mogel, ok, dej, pač spust, ker ne ve, zakaj se gre, pa sam poslušaj. Pa si že z avtom piloteral, prav žena. Žena prav tvoja, da si že z avtom piloteral, pa. Ja. Ok, mislim, sej to je pri tebi slišati tako že skusa, ne. Najdeš načine, da si čim bolj efektiven v času, ki ga imaš na voljo. Da imaš pol čim več časa se zaučiti. Do tega si zdaj vedno pržil, si rekel. Pol sem pa tu naredil, pol sem se pa učil. Ne? Ok, si rekel, 2 leti so bile take, kaj pa se je pol zgodilo, da ni bilo več tako zahtevno. Si pač že toliko svojil in je tu ratil nek automatizem in je tu pač, verjetno ti je zdaj tudi tebi nek avtomatski proces, za katerega ne, ti verjetno Slovenijo poznaš. Vsak gozdiček tam točno veš, kje je, kaj ga moraš videti pod enim kotom, da veš, če si v pravi smeri. Ja, veliko je tega bilo, ne. Avtomatizma in vsega in pol itak vedno tudi mal, se ti samo zavest, pa vse to se ti poveča. Pa sem tu začel forum pod vse te stvari delati, ne. In sem začel odkrivati, kjera stvari so mi v življenju dejansko pomembne. Tudi Maša sem je tako mes spoznal in vse te različne načine življenja ljudi. Začel ful bolj širšo sliko spoznavati in sem se začel bolj spraševati, kaj mi je v življenju pomembno, kaj si želim, kaj me inspirira, kaj me navdihuje, kaj hočem v bistvu za svojo prihodnost. Ne? In pol je bilo tako, da sem si tudi nekaj, ko bi rekel, nekaj standarde sem si postavil, prek katerih nočem iti, ne. Ne bom popuščil, recimo. In pa je bilo tako, jaz sem bil pač načrtovan za pilatusa, ne, v bistvu za bojno letalo. Prej smo se skozi šolali še na zlinih. In je bilo pol, to v bistvu ena takih, recimo, dosti težkih odločitev v mojem življenju, da sem zbral dejansko pogum. In sem pač naredil nekaj, kar je totalno outside of, ne vem, mišljenja tisti, ko so vojski, ne. Sem dejansko rekel, da si ne želim iti na pilatus, da dejansko hočem ostati v letalski šoli, da hočem dejansko se bolj v tem vidim, da me dejansko to inspirira, da delam z mladimi, da, ker sem to, pač sem že tudi videl, ko sem pred te stvari učil, dejansko je na nek način vzgoja, nek način pač videl sem stvari v Landmarku, katera lahko uporabim, da prinesem neko delojočnost v ta sistem, se pravi, da empowerment, da jih ne delam narobe, da neke te stvari so me začele klepati in delal sem z motiviranimi, mislim, videl sem, da bom delal z motiviranimi, da bom tem bolj uživil, vedel sem pa tudi, kaj si ne želim, ne? Da nočem biti v družbi ljudi, ki bolj ko ne jamraj, ko kritiziraj, ko so že naveličeni sistema, ko mogoče ne moš čist po svoje delati ali pa moš po njihovem nekem prepričanom mišljenju. Vedel sem pač, kaj si želim, v kjeri okolici, v kjeri, kakje sodelavce hočem imeti.
Tako da, da sem si tukaj res tiste standardne postavil in sem rekel, videl sem tudi vizijo dolgoročno, kar se tiče svojega podjetja, no, ko ga imam z ženo. Uh-huh. Tako da, pa v bistvu bom še malo tako nazaj vrnil, jaz nisem tisti tipičen vojaški pilot, ne. Imam uh-huh. ful močno strast do letenja, ful imam močno strast do tehnike pilotiranja, do sposobnosti in vsega tega, ampak jaz verjam, da lahko še ful več doživem v življenju, kot da sem skozi v sistemu noter zaprt. Uh-huh. Verjam, da bom živel vsaj, ne vem, 100 let, če ne več. In zdaj imam še 80 let svojega življenja in če bom zdaj v naslednjih 2 letih dosegel top, kar lahko mogoče v nekem sistemu dosežem, se mi zdi čist zguba cajta, zguba življenja. Mm-hmm. In imam zdaj pač itak milijon različnih načrtov, imamo dejansko z družino naprej. In sem začel drugače na stvari gledati, tiste stvari, ko se mi srečuje, se pravi, ful mi je pomembna svoboda, svoboda odločanja, svoboda izbire, svoboda časa, da sem lahko veliko prisoten z družino, da se narabno ben bo neki klanjati ali pa neki ga prositi ful veliko, da sem lahko jaz odgovoren za svoje stvari. Na ta način sem tudi to dosegel, ko sem ratil, v bistvu sem si želel biti inštruktor. Spravo sem si dobil neko večjo svobodo. Se pravi, dejansko si inštruktor, ti dejansko na nek način učiš. Itak imaš v vojski imaš vedno nekega nadrejenega, neki, ampak si na neki avtoriteti, se pravi, mm-hmm. malo višji, malo bolj ti pustijo proste roke, malo bolj ti zaupajo. Dejansko sem si skreiral neko delovno mesto, v katerem zaenkrat še ful uživam, ful mi je cool, ampak sem pa pač pripravljen, če bo pač se kaj karkoli obrna, da ne bom več uživo, ne, da mi ni problem čist neko drugo pot iti v svojem življenju. Ne. To, ko sem mogoče rekel v tem naslovu, da počni tist, kar uživaj in ne boš nikoli rabo delati v življenju. Mm. Mislim, delati. Ja, pa vseeno, Gogi. Pilatus, razumeš, to je pik. Tu boš ga letalo v Sloveniji, ne moreš leteti, kar se tiče vojske. Ja, se to se strinjam. Pa si ga letel kdaj, mislim, zares, ali večkrat, ali... Dejansko nisem še z njim letel. Mm-hmm. Tudi potnik, ne, ali pa karkoli, ne. Ja, to so pač te, kako bi temu rekel, veš, na tak način te hočejo, mislim, te hočejo. Oni si to itak želijo, ne. Večina teh ljudi je to neki wow, da ti napreduješ, letiš nove avione, vse te stvari, ne. Uh-huh. Kako lahko to se spoh temu odpoveš, ne. Uh-huh. Pa če res se začel razmišljati, ja, mogoče, mogoče, ampak tako sem začel gledati, ampak ti si na šihtu, ne vem, 8 ur na dan, ne. V avionu poprečo mogoče si 1 uro na dan, pa je že to veliko. Se pravi, ti 7 ur preživiš v nekem okolju, ko te mogoče se ne počutiš najboljšim temu. Ne? Ti, ko nisi kot pilot in zdaj moraš sam leteti, ne? Nisi ti skozi v avionu, ampak si dejansko 7 ur si pa na tle, se te stvari delaš. Ne? In sem se pač bolj videl, sem rekel, lej, Tudi videl sem, pač sem se tem združil, da tudi po enem letu, 2-3 letih se tudi pilatusa naveličaš. Mm. Rekel, kaj zdaj, itak se ga bom verjetno naveličil po 3 letih, tako sem se mogoče zlina naveličil, ne. In kaj bom pol, pa bom celo življenje neko naveličan, pač klik je pol vse en mi, ne. In sem rekel, jaz bom pač zbral okolje, v katerem bom jaz lahko najbolj rastil, kjer bo me najbolj všeč. Kjer bom se lahko jaz razvijal in bom lahko tudi razvijal svoje voditeljske sposobnosti, svoje inštruktorske sposobnosti. Še vedno bom pa vedno delal z motiviranim ljudmi, mm-hmm. ko tam mogoče. Tam ne bi. Ja. Ej,
štekam čisti in pač vsa čas za to potezo, ali čeprav vemo vsi, ne. Vojaški pilot naj bi bojno letalo upravljal in se šel bojnega, ampak s tem, kar si povedal, čist logično, da si se izbral, da si raj inštruktor in ti učiš druge in posle tudi tega, a zdaj iz lini letiš, ali še zmeram. Ja. Sam ga nisi naveličan najbrž, ker pač učiš druge in je pač je ok. Ja, in to v bistvu nek cilj, ne? Zdaj cilj, ok, te imam še določene cilje, ko še zdaj nisem z linom usvojil določenega usposabljanja, še kar na nek način čakam, da me podane par kljukic, ampak tudi določene stvari bi rad bolj utrdil, ko zaenkrat ni bilo to priložnosti vsega tega. Tako sem zdaj hodil sto povedati. Zlin, neki, senja, pač, kulja. Pač dobro, kaj uide, pride visu, pa jo zgubiš, pač našta. Navezati se. A ja, to sem hodil vejo, da to, ko sem prejel to odločitev, meni je bilo to pač res najtežja stvar, no. In sem dobil same kritike, bolj kot neredko, kjer da me je, ok, to je pa fajn. Moj šef, badba šefa, mislim, poveljnik, pa namestnik poveljnika sta se čisto ti meni obrnala, mislim, ko se grem, ko si hotel pilatu se leteti, čisto pač nenormalno, ne, pač mi smo te vsi videli kot izjemnega pilota, sposobnega, ni zato si, ne vem, naredko, kot bi temu rekel, ne. Vsi tam gor so v bistvu vsi za mene navijali, tako sem bil jaz kao nek najbolj favorit, kar se tiče tiste grupe, ko smo se šolali še na zlinih. Ko sem zdaj slišal, no, in je bilo pač ful je bilo pač presenečenje in na nek način v njihovih očeh je bilo to neko razočaranje, tako da niso dobro sprejeli in je pa je bilo že tak meja, pač niso me takoj hotel dati kot za inštruktorja in je bilo pač res ko pritiskal v pogovori z poveljnikom, ja, to ni šans, poveljnik polka to nikoli ne bo potrdil, to brez veze, ja, kaj pa, če ti ne bo potrdil, kaj boš pa pol delo, a boš helikopter letel, ne bi se mogel spet se helikopter začeti nula naučiti, ali boš pa delo samo v pisarni kot načrtovanje letenje, nikoli ne boš letel, ali boš šel pa med državalci, boš letalski inženir, ne. Sem pa rekel, ok, bom pa letalski, pač, ne vem, v bistvu sem rekel, zakaj se zdaj tukaj v bistvu nekaj preveč kregamo, dajmo te prvo vprašati poveljnika, kaj bo poveljnik cele peskadrilje, pač polka oziroma celega vojaškega letalstva rekel, pa bomo videli, pa se bomo pol napremili, ne. Potem sem bil poveljnika polka in sem mu na tak način povedal, kje se jaz vidim, kaj si jaz želim, kje sem lahko jaz doprinos, itak sem bil takrat v forumu po vseh teh stvareh, kar se tiče len malega polupet in je rekel, to si pa zelo dobro povedal. On vprašal moje šefe, kako se ni zdi, je potreba po inštruktorjih, jaz sem imel, da je fulba potreba po inštruktorjih, da nas je bilo kritično premalo. Ja, ok, je rekel, jaz ne vidim tukaj nobenega problema, tako da, kar se mene tiče, je v redu, dajte samo vprašati, če poveljnika pilatusov, če je njemu cool, da pač ne dobijo novega pilota, nekaj že nekaj časa čakali, ker je bila vmes ta 6-letna lukna, ne. In bi potem mogli še eno leto čakati in potem bi sam enega dobil, ne, ko smo bila dva za pilatusa in sam je potem moj kolega je šel gor. Ampak so rekli, jo, ni panike, so rekli, on poveljnik polka je itak rekel, brez veze, da če ti nekaj ni, da se potem nekaj trudiš, pa boš potem po pol leta rekel, da ti ni. Pol boljš, da sploh ne greš ga, ne. In pol je bilo to. In so rekli, ja, pa boš pa... Inštruktor. S tem, da še po moje do zdaj niso določeni moji šefi, še ne dojemajo tega, zakaj sem to naredil. In še po moje bo še nekaj časa, da so tega razočarani. Tako. So še kaj določeni izzivi glede tega, ampak jaz sem pa dosegel neko svojo svobodo, neko svojo srečo, neko svojo pomirjenost, nekaj, kar rad delam, neko svobodo tudi časa, odločanja in dejansko po moje to mi je najbolj pomembno, da sem lahko veliko bolj pristen, ne rečem, da sem 100% pristen, imam še veliko stvari
delati ali karkoli. Uh-huh. Ampak sem veliko bolj pristen, veliko bolj sem, pač res sem sproščen. Svobodne, res. Se mi zdi, da vse, kar sem prej delal, ko je bilo res veliko dela, vse to iz šolanja, izobraževanja, že od osnovne šole, ne, da se zdaj on trud poplačen, dejansko zdaj dobim ful več plačen, kot kar se mi zdi, da dejansko si zaslužim dela, uložim dela. Ne. Ja, ampak včasih ta plača, ki jo zdaj dobivaš, ni nujno odraz trenutnega stanja, ampak je odraz vsega, kar si uložil noter. In na nek način je odraz trenutnega stanja, ker si toliko pa toliko sposoben, toliko pa toliko znanja imaš in tu predajaš naprej. In tu, če ne zahteva količinskih ur, so te toliko bolj kvalitetne in je pol, ali, vsak si želi učinkovitost v življenju. Tako da, to je. The best, če hočete biti vojaški piloti, to je ena zgodba, ki lahko postaneš, oziroma pilota, ne. Kar se tiče vojske. Za civilno najverjetneje ni dost drugačna zgodba, razen da nimaš vojaškega urednika. Razen da rabiš štet papirčkov v cel prevočen. Ja, zdaj je itak kriza, zdaj sem dejansko bil potem, ne, ker so zaradi tega COVID-a pa se tega so večina pilotov odpustili. Mm-hmm. In se jih je veliko vrnalo v vojsko, ko so bili že prej v vojski. Mm-hmm. Da v vojski jih pa primankuje, pa so jih zato vzeli, kaj? Mislim, ja, recimo, da nas tudi primankuje, ja. Določenega znanja je primankovalo, ko smo zelo hvaležni, ko so prišli iz Adrije, da on pripeljal nazaj to znanje. Mm-hmm. Ko se, nekaj se je zgubilo, nekaj so ga pa oni imeli več, zaradi tega, ko so druge operacije leteli in se zdaj stvari bolj urejale, ko mogoče se par let so se določene stvari ne načrtno zanemarjali, ampak ni bilo dejansko znanja in toliko izkušen, da bi bila kot določene stvari to kvalitetno delali, kot kar zdaj, ko imamo to recimo svežo okrepitev iz tega smeri. Ok. Gorit in the best, hvala Bogu, da imajo to možnost, da so lahko nekje dobili službo, da niso ostali čez brez, ane, kukar eni dosih je. Ane. Ok, daj nam povej, pogremo še na zadnje vprašanje, jaz bom šel lulat zdaj, ti pa povej vsem, ki gledajo in so tukaj z nama, eno prigodo iz raka, ali smešno, ali pa tako, da bo vse ful strah ratalo, da jih bo njih, zdaj, ki tebe poslušajo, bo adrenalin narast. S kim pa na WC? Zdaj me je pa dal neko vprašanje, ko se ga res ne spomnim, da je smešne ali pa strašne prigode. Mogoče kar se tiče, preden sem bil dejansko vojaški pilot, ko sem bil še jadralni pilot, so določene stvari, ko so se zgodile, ko niso bile glih najbolj varne. Pa zdaj ne more reči, da je glih prigoda, pa ni smešna, pa ni nič. Pač bilo je dokaj nevarno. Letel sem z eno punco, ko naj bi šla drugače sama leteti. Jaz sem šel pa stran v zadi, kot, ajde, če vidiš kakršno koli nevarnost, pa pač uskočno odprobi, mislim, pač rešal stvari, če slučajno ne bojo cool. In sem rekel, ok, pač grem leteti v zadi z jadralnim letalom, z eno punco. In letimo pač v šlepu in kar naenkrat, ko bi mogli odpeti se od tega vlečnega letala, se prav spustimo v to vlečno vrvo in smo svobodni, letimo na dan, kar naenkrat avion čist previsi na tem. Kaj se to zgodi? Ta štik se zategne, on avion postegne čist po stran, konstrukcijsko se ful obremeni, ful je nevarno tudi za oba pilota. In potem jaz hiter odreagiram. Odnem vrv, da se stvari ne dejansko ne grejo, da avion ne strmoglav motorno, ali pa saj, da ni treba glih varovalke otrgati, ker ne vem, daj bi se. In pol jaz vprašam ono žensko, zakaj ni odpela ženska, a si kaj poslušal? Nisem neč poslušal, tako da. No, in ta, pol je bilo panike, pa sem pustil, da nisem preveč, da smo se umirili, ker je bilo pol vse cool. On, motorni pilot vlečnega letala, je rekel,
pa se gremo, kaj se je zgodilo. Jaz tudi nisem vedel in sem potem spraševal, pa če je rekla, da ni mogla odpeti, ni mogla odpeti. In potem sem zvedel, ko smo bila že na zemlji, nisem hotel panike delati, nisem hotel odpravljati v neko neprijetno položaj, pa je rušiti samozavest. In je potem rekla, da ni mogla dosežiti ročke za odpenjanje od mlečnega letala, ker se je te pasove preveč zategnala. In mene so dali pa čisto slučajno za nek backup, za neko ekstra varnost, da če bi šlo karkoli narobe, da odreagiram. In takrat sem pač jaz odreagiral pravilno. In to je ena taka prigoda, ko se mi zdi, da sem kar mal ponos na sebe. In da sem dejansko takrat rešil, pač mogoče bi bilo, mogoče ne bi bilo nič, bi sam varovalko trgal. Mogoče bi pa res lahko karkoli hujšega bilo. Tako da drugače, kar se tiče pa pri samem vojaškem letenju, pa nisem dejansko imel neke take prigode, niti nobene take izredne situacije. Enkrat vem, da smo se sicer čist blizu konca steze ustavila, ampak tudi če se ne bi, bi se pa ne vem, par metrov verjetno na travi ustavila, pa tudi ne bi bilo nič narobe. Ne. Mm. Tako da, kar se tiče vojske, tako moram potrkati, ni bilo nič takega. A se kaj pa tukaj letite v vojski 5 metrov drug od drugega, ali kuk je ta najmanjša razdalja? To je tudi 1 meter razdalja lahko. Stari. Svaka čast, stari moj, letalo letiš na 1 meter. Mislim, pa vse ljudje so sposobni marsikaj, se tudi vidimo na cestah, avtomobili in tako naprej, kaskaderi in tako, ampak vseeno. Ali, 1 meter, tu pomeni, kuk rabiš očico prestav, da trkneš. Joj, kaj ti jaz vem. Nič skor, ne. Tako da bi me zdaj vprašal, veš, če ti se ti po avtocesto pelje z enim štric avtom, pa gre z tem bočnim ogledalom, ne, na pol metra razlike, ne, pa koliko mora zdaj volan predstaviti, da boš na 10 centimetrih se vozil s tem avtom. Glej, jaz vprašam človeka, ki je fizik, ali pač, mislim fizik, ki fiziko vlada, ti bi mi zdaj to mogel na hitro zračunati. Zip, ja, palčka, ročica, za 0,5 stopinje vleva. Ej, gejte se, šala, ampak ja, mislim sem reči tu, da pač res sposobnosti na nivoju. In koliko imaš zdaj ur letenja za samo? Zdaj imamo okoli 450 ur letenja na zlino, uh-huh. 50 ur inštruktorskega, tako da v bistvu še nekje 50 ur rabim inštruktorskega, da zdaj sem v bistvu inštruktor pod nadzorom, uh-huh. Pa, ne vem, pač se v bistvu praktično neč ne zgleda, sem kaj pod nadzorom veliko. Neki so mogli dati, da te ne dajo takoj za inštruktorja najbolj. Mislim, vse dejansko si pišem vse ure pa vse, tako da spravno gledano, v bistvu povretno je neka odgovornost še vedno nad mano, ne, če prije tako na robe. So oni odgovorni, ne direkt jaz, ampak drugače pa delamo itak vse stvari, ko da sem polno kvalificiran inštruktor. Ja, sak rečeš, koliko časa si zdaj pilot, mislim pač v vojski, da letiš z linom, koliko časa je zdaj? Ja, koliko je bilo dva, še nekje 2017, no, smo se res šolali, to je bilo konc specializacije. Za začetkom 2017 je bilo pač konc specializacije, tako da nekje 2 leta je bilo pač šolanje na zlino. Pol, ko sem se odločil, da bom inštruktor, tisto leto skoraj nič nisem letel, sem bil zadnja prioriteta, vse druge je bilo bolj pomembno in pa sem v bistvu lani spomladi naredil z inštruktorja in sem pa lani kar velik letel, tako da to je to. Že naprav, neverjetno je bilo tu 2017 zate. 2017? Da. Ja, zdaj si rekel, da si nekaj začel pilot, pa po moje misli na to, da ste se vedno spoznala 2017. Predstavljam si, da na to namiguje. Možno. On toliko živi zdaj, da kar je bilo, nima veze. Lej, pač. Ja, ja, kaj imamo sliko 2027 vizijo, sem vel, da je tis 10 let, tako da ja. Ej. Da sem veliko spremenil. Ja.
Saveš, kaj mi razmišlja, kaj si rekel 450 ur, meni se ti to ful tako malo. Sam pač men predstava, da je to malo. Prej si rekel, da mogoče letiš eno uro v dnevu, a ne? Ja. Kar pol znese, a ne, ne vem koliko je delo, ni ima tu preračunati, ne vem pač, kaj nisem nikoli bil zares zaposlen. Ne, pa to na mesec 20 ur, kaj, 10 mesecov, če smo pa še kaj doma, ne? Je to, bi mogli biti nekje 200 ur. Jaz jih pa tako naletim, se pravi, manj kot eno uro dejansko. Jaz jih tako v dobrem letu, nekje 120, 130 naletim. Ker je ful je zanimiv. Je tako kako obdobje, ko en teden, a pa en mesec nič ne letiš, ne? Potem pa prije nek mesec, ko pa letiš vsak dan po 4 ure. Ne? Pa ti je že ono, wow, ne. In to ni tako, a pa ne 4 ure pisanega letenja, se pravi, dejansko, ko avion poleti in pristane, ne, in imaš recimo včasih 4 lete po eno uro, ne, in potem si še v avionu prednstvo, priješ do steze, pa jim se pripravljaš, preden se prpneš, si še, ne vem, pol ure več not, ne, če to da skupiti dejansko, cel dan si v avionu, tu pa tam malo noge prestegneš, malo ješ jest, in pol je že ura skor 3 in gli tok, da vse prideš, nekaj spiješ, se hidriraš in pa moraš še ful enih birokratskih zadev narediti, papirje pa vse to zrihtati, načrte narediti za naslednji dan, pa če imaš cajt, še pripravi za naslednji dan, če ne se pa pač pripraviš doma. In je pa integrat, tako je v vojski, ne, nekaj časa recimo neč kaj velik ne delaš, in pol je pa tako overload vsega. V enem trenutku. Pa v letalu se lahko piješ kaj, ali ne? Takrat si... Ja, lahko pijemo, ja. Takrat, ko akrobacije delamo, jih ne. Tudi ne rabiš za tiste pol ure, ko gremo letec, ne boš glih dehidriral. Pa še akrobacije delate, čak. Ej, mislim, pač logično je, da ja, ne, si s pilatesom, pol, če se greš enkrat teps, moraš znati. Ne, sam tako letet, ne. Ampak mora znači, če kje je druzga, ne. Ker je tep najbolj všeč akrobacija. Ja, meni je, ne vem, če boš vedno, meni so všeč akrobacije, kjer fizikalno gledano avion sploh ne leti, ampak imaš še pa vedno kontrolo nad njim. Zgleda, kot da nimaš kontrole nad avionom, kot da nekaj po svoje pleše, in da se kar nekaj nekontrolirano vrti, ampak dejansko da imaš dejansko ti dejansko kontrolo. Ok, kako to zgleda, če nam pokažeš? Ja, zdaj nijem biti nemenega aviončka, ampak recimo, če je to avion. Tisto masko tam, znam. Neko tam, z levo zadaj imaš neko masko. Tam zraven slike, vidiš, spodaj, to je, ja. Ni to maska, je to, ja. Ajde. Ne razbiti! Ker tu predvidevam, da je iz Afrike, pa ker pomembno tvoje ženi, tako da pazljivo. Ponavadi je večina teh osnovnih akrobacij v nekih dveh oseh nareta, ne? Ali se okoli te vsi premikaš, ali se okoli te vsi premikaš, ne? Meni je pa zanimivo, da se vseh premikaš istočasno, da delaš. Ok. Ja. Podobno sem ti zdaj pokazal, ne? Če avion, ne? Ali pa naredi nasred loopinga to, je ful bolj zanimivo, ne? Fak. Se kako to... Se ne vem, se mi ne boš mogel, po mojem itek ne bo nač jasno. Kako to tam noter tisto ročko premakneš, da to avion naredi? To narediš milijonkrat, ne? Ful velikrat narediš določene vaje, ti pride v kri in potem že... Pol že znaš predvedevati, kam pa bi on se postavil, določeni, kam boš pač ti naredil. Tam te finese pač trenirati in bolj natančni to zdaj stvari narediš. Je pa te pol daj zanimalo tu tekmovanje, ki ga imajo, ta Red Bull Racing, ki so med temi stosci pa tukaj delajo pač. Mislim, zanimal me je, no, ampak vse en pa ni bo ono to nekaj taka. Pač še vedno me zanima, da bi bil demo pilot, to pomeni, demonstration pilot, spravo, ko prije kakaj airshow, ko tudi vojska kjerkoli nastopa,
Da dejansko ti izvajaš program za Airshow. Ne. In da imaš en program, recimo z Linom, kjer to izvajaš. Ker dejansko meni, iz mojega pogleda, ne, mi je z Linom bolj zahtevno narediti res dober program, kakor s Pilatusom. Pač to je pač moje mnenje. Sej, mogoče se ima kjer drugačno mnenje. Ni zato, ker z Linom pač ti omogoča to, temu se reče dinamika, se pravi, da to vsi naenkrat začne sukati ga, ko dejansko s Pilatusom tega načeloma ne moš narediti. Ni temu namenjen avion. Zato je meni ful bolj fascinantno delati te stvari s tem šolskim letalom. Ko dejansko to temu zmožno narediti. Ok, in še bi lahko šla zadnje vprašanje, kot vedno za vse, ki so v vezah. Kaj je ta draž vajnega odnosa? Zakaj vajen odnos deluje tako, kot deluje? V zvezi, ne? Ja. Ja, z Mašo, ja. Malo te heca. To sem zadnjič že delil na enem videu. Ni zaradi tega, ker imamo vizijo, kaj si želim za prihodnost. Imamo točno določene, vema približno pot, katero moramo narediti, oziroma vema. Skupaj si postavljamo neke cilje, skupaj si postavljamo neke, recimo, naloga, razporeditev dela, točno vema, kaj je najna prioriteta. In pol ne pride do nekih takih situacij, ko bi en neki druga delo, ali pa neki bi en neki želel neki druga, da bi sploh prišli do konflikta, ker vema, kaj je prioriteta, vemo, kakšni so najni cilji. In ful se pač pogovarjamo, pogovarjamo se, pač vse te stvari probamo čim bolj reševati, kar se tega tiče. Mogoče največji izziv nama je bil finance, to ti tudi poznaš, da je bilo takrat kar kriza in takrat smo v bistvu sprejela odločitev, da bomo imela zaenkrat ločene finance, ker smo dejansko pa vsak prevzel svojo odgovornost nad svojim financam in je bila pa odgovornost bolj dobra, pač generalno gledano, ne, ker je vsak za to. In pač vedno iščemo, ne. Itak smo ful v teh programih, se veš, mislim, čeprav mogoče zelo trenutno ne, ampak še vedno iščemo stvari, še vedno uporabljamo orodje teh programov, še vedno iščemo, kaj manjka, kaj lahko izboljšamo, kje se lahko izboljšamo, koliko lahko optimiziramo, koliko lahko izboljšamo sistem, koliko imamo lahko več časa, več denarja, več svobode, koliko lahko pomagamo več ljudem. In to je to, vizija skupna, skupne vrednote, skupna prepričanja, skupna neka ideologija. Dejansko se vsaki stvari skoraj strinjamo. Mislim, da se dejansko vsaki stvari strinjamo, da nimamo nekih nasprotnih mnenj kjerkoli, da bi se kakoli, ne vem, kregala. Ful se podpirama, ful verjamema eno drugega, ful se kreirama, vizualizirama, ful kreirama druge. To se mi zdi, no, da je ključ. Tako, no, po domač povedan, meni je, kako bi to rekel, pač Maša, pač moja žena, je pač oseba, s katero jaz dejansko sem lahko neskončno veliko časa preživim, pa mi ne bo dolg čas. Štek? Ker smo lahko skozi skupi, skozi nikoli se ne naveličamo, skozi se lahko nekaj kreiramo, skozi lahko nekaj ustvarjamo, nekaj vizualiziramo. Dejansko je pač tako na nek način moja najboljša kolegica, kako bi tem rekel. Vse je žena, je partnerka, je vse, kar pač s to spada, ampak jaz ne rabim nekega zunanjega kolega za to, da se nekomu potolažim, da ne vem, je težko neki. Dobro, vse, če prije do kakve situacije, te pokliče, ne. Zdaj, te že dok nisem poklical, da pa pomeni, da... Stvari delam, da je vse super, ali. Odkar je dobil otroka, sploh ne vem, če so se slišali, ampak ok, enkrat, ja. To pomeni, da stvari delujejo.
In, napisala je Maša, tudi jaz te ljubim. Ja, hvala. Ljubim nazaj, ko mi čakam, da se po cartkama. In dejansko skoraj nič se ne kregamo, pač dober, vsak ima nek, mogoče nek slab dan, pa slab moment, pa je zakonil, ampak vemo, da to ni pristno, da je to sam stvar trenutno in ne spodbujamo tega, v bistvu znamo to ustaviti, znamo se pogovarjati, znamo se upravičiti, znamo skomunicirati in pač gledati, kak stvari mogoče naslednji, če do tega prije, da ne bomo mogli. Se po niti ne dajemo pomena temu, ker že te stvari tak avtomat povemo, da se lahko ne ramo se pustim v bar. Da je bullshit, ali? Ja. Samo tiste trenutku je, so bili možganski prci in ja, in tudi jaz, ko prije do nekaj, da pač, da Maša kaj, ne vem, mogoče kaj bolj burno odreagira, sem jaz čest umeren, ker pač vem, da to ni ona, da sem pač trenutno nekaj se zgodilo, ko je pač stoplo na žul po domač poveden. In to je to. To je to. Koliko imam jaz izjemnega moža, res je. Res je. Vse, kar si povedal, ne, ta magnituda od unih zob do letala, do šole, gimnazija in pol faks in vso to vojaško urenje, a ne, ki se je igral kekca. Tari moj kusi mi tu preslikal v glavo, ne, jaz se ti prav predstavljam si, ne, s tisto celo bojno opremo gor, ki niti ne vem, kaj se spada, ampak 20-30 kil ni malo stvari, ne, s puško in on drži kovi. Svaka čast. Do vseh tega učenja, ki pač je neverjetno, pač vem, da je za pilota eden po magnitudi učenja najtežjih poklicev, ne, in skus se rabiš nekako učiti, če hočeš to napredvati, ne. Mislim, to je vsake stvari, po moje, če hočeš biti profi. Ja, samo ok, za eni stvari ne rabiš izpitov, moraš pol sam prepoznati, pa se tega lotati, ne. Tle pa nekako je dement, ne, tle je pa zahteva. To si noter v sistemu, ko te dejansko nek vodi, ker se ne naučiš, pa če spadeš, ne, ko bi temu rekel, ne. Če pa nisi tak, si moraš pa v bistvu sam iniciativno, sam si moraš postavljati neke izzive, cilje in noben te ne bo pač, ali pa te bo, no, kaj vprašal, ali pa te bo nadgradil, ne. Nimaš neke garancije v zunanjih, ampak mogoče glih tak, ker ni garancije, pa ljudi obupajo, ko bi lahko mogoče ful več dosegli v svojem življenju, če bi si dal priložnost truditi naprej, ustrajati. To je to. Tle bomo končali s temi besedami, Gogi je povedal, nehte jamrati, ustrajajte, trudite se, pogledajte, kaj lahko naredite, zastavite si cilje in šopajte za njimi. Maša prav, pravi 10.000 ur za karkoli, da si mojster, se pravi, jaz sem zdaj odstreamal nekaj čez 1.000 ur, tako da še ene 8.000 jih imam pred sabo, ne vem točne statistike, še lahko pogledam, da bomo lahko zdaj predvidevali, da boš pokazal. Stari, moram prav pogledati, predvidevati. Svaka čas, Gogi, he does not stop. Čakaj, a ne, moram pod achievements, evo, achievements. Hajde, zdaj, ki je rekel 10.000, zdaj da vidim, kje smo. Kje je to? Aha, stream for 1000 hours total. Se pravi, to je trojka, zdaj štirka bi pa mogla biti nekje videti, koliko smo. Ne vem, kje sem. Vem, da je čez 1000. No. A, to je to. Če je 1000, ne? Ja. Še 10, kad toliko ponoviš, se pravi, če si zdaj to eno leto delaš, ne vem, koliko je eno leto, recimo, da to delaš, je to 10 let, pa boš super uspešen. To je to. To je to. To je to, samo ustrajati. Tako nekje je, le. Tako nekje je, ljudje. Tle bomo. Tu pobeš še 10 let Mr. JP-a in tega znaka v
s katerim se razen, če boš delal dvakrat več streamov z enako efektivnostjo. Stari moj, dvakrat več streamov, pa pa... Pa boš pa v petih letih to dosegel. Bomo pravili biti bolj efektivni. Content. Ampak content je, moram pogledati, še kaj druzga je tle zraven, vsi vemo, ne? Nisam stream, okrog streama je še marketing in tako naprej, mislim marketing, promocija samega sebe in tako pač. Je več in pol, kako se da vključivati. Tako da pač kvoleni stvari, ampak ja. Hvala Maša za to informacijo, zdaj se se potolaži. Da. Nekaj včasih ne, veš zakaj? Pa resno mislim, ker včasih te pride ono pač. Zakaj jaz to delam, človek? Jaz brez veze, ne bom več. A ne? Pa ne dobiš milijone za tega, ker to delaš, ne? Ja. Po se pa tako pogovarjam, pa ti tam rečem, ok, zdaj Gogi upošljam za ta Zoom link, pa on cel na hajpan, ja, ok, cool. Pa pol mi gostja za nasleden teden napiše, ker mi je bila še pač, da mi napiše vpis, pa se pol menva, pa bila je programerka, zdaj pa pač dela... Medva tudi kuhava po njenih receptih za prehrano, kar je ful tako en tudi razpona, ne, od programerja, IT, a ne, zdaj si tle za ljudi. Tako da, in pol je pač ona, ja, ok, zaradi tega to delam, ok, ko pa deli še naprej. Vse te možganski prci, a ne, tako da. Cool, hvala Gogi tep, Maša, da si bila aktivna v četu in vsi ostali za nove followerje in... To je to, rastemo naprej, skupaj rastemo, grow together, ker je moto tega communitya. Gogi, še zadnje besede bi rad kaj povedal, kot ti je blu, kar holi, s čim bi rad pustil ljudi. Ful dober, ful bi ti dal priznanje, ker to, kar delaš, je res izjemno, se pravi, spodbujaš oziroma opolnemočiš najstnike, da najdejo svojo strast in da v bistvu živijo svojo strast. Mogoče bi tukaj dodal še to priložnost izkoristil, da se mi zdi, da vsak človek točno ve, kaj ga v življenju veseli, ali pa je vedel, pa je že zdaj pozabil, mogoče je bilo na zadnje, ko si sanjal, ali pa res verjel, da si da to mogoče še v vrtcu. In jaz se z velikimi ljudmi se pogovarjam, odkrivam njihove strasti, dejansko pole šele čez neki pogovora, prijemo do tiste globine, ko res poznamo, kaj si oni želijo in pol me dejansko me včasih srce boli, ker zaradi tega, kar dejansko imajo tako strast, ne naredijo niti ena akcija. In pol jih jaz vprašam, kaj si pa glede tega naredil, si spoznal kako osebo, si se z njim kaj pogovarjal, te si vprašal kak na svet, si šel pogledati na internet, kakšne so možnosti in ne vem, 50 ali pa 90% ljudi niso naredili ena akcija in so obupali preden, so si sploh dali priložnost. In tukaj bi v bistvu, da odete si možnost, odete probavati, ne obupati, povešte se, ko ste bili mehni, kako kaj ste hoteli biti in nikoli ni prepozno. Tudi če ste zdaj 60-letni najstnik. Tako da trud se vedno splača, vztrajati 10.000 ur, zdaj pa koliko boste delali, toliko hitro vam borate. Ti si zid. Objamte nekoga, povejte mu, da ga imate radi. Mi se vidimo jutr v podcastu Women in Gaming, ženske v gejmanju. Dotaknili se bomo vsega, kako je to za njih, kako gleda družba na njih, kako se pol moški do njih obnašajo v znotraj gaminga, ne? Vsi vemo, kaj tu je bolj za moške, zdaj se tu že počas. Tako da jutro ta tema se pokrije. Hvala Braxo, da si redimo v Sound Alert z aplauzom, lihar so dobila aplauz. In to je tu, se vidimo jutro. Lep večer oziroma lepe sanje in naj bo ponedeljek kreativen, navdihujoč, strasten. In drzen. Čau, lahko noč. To dal je Gogi svoje, drzen, bodite drzni jutri, čau, čau. I'm gonna go get some more.